O, Ciril. O, Saša. A danes si pa na dobrem glasu. Ja, dober dan vsi skupaj. Čaki, meni nekaj šteka. Ok. Dobar dan. Dobar dan. Dejva čim hitrej ta ovod narest. Ker? Je zato, ker se veselim gosta. Jaz tudi. Čeprav ga skoraj vsak dan gledam. Ja. Jaz ga imam malo dost. Ej, a ti odpelil, grem jaz danes ven iz pelke. A se lahko bi na en način. Ne, ampak zdi se mi fajn, da pri gostih posegamo tako zune enih strogih meja mobilnosti. A veš? Ampak vse to bomo pol o tema, ne? Bomo o tem, čeprav tale današnji gost ima tudi dost opravka z mobilnostjo. Ja. A zato, ker je velik na poti. Ker je velik na poti, pa ker je naše vrste pacijent. Ja, ja. Boš videl. On je, čist je obrisan. Ok, zahvalj se morva, ne? Mislim, morva ne, je pa fajn, če se. V prvi vrsti vsem tistim, ki spremljate. Ne? To mislim, to še vedno vela. Veš, se mi zdi, da, dobro, jaz se zahvaljujem folku, ki me spremlja že dlje, kot obstajajo atmosferci, na komu tar minuti, pa rečem vsak, ki me sreča, pa mi roko stisne, rečem, ej, stari, hvala za tvoj čas. Zato, ko kdorkol si vzame čas, da pogleda vlog, ali pa da posluša podcast. In naši podcasti niso tako 12 minut, ampak so uro včasih dve. In to je prosti čas nekoga, veš? Ja, in da ga namen nam, si jaz to štejem v čast, da delamo content, ki je pač poslušljiv. E, pa se ti dogaja, da te folk srečuje na cesti, pa ti pove, da je fajn podcast, pa da so veseli, da ga imamo. Pa a veš kaj, ta switch se je zgodil, ne? Ker zdaj se doskrat reče, kdo je za komu tar minuto, ampak zadnje čase, 80%, ej, kjer hud podcast, bez gosti, všeč mi je vaš energy, dobro delate skupaj, vsi ste malo drugačni, cool gostje. Pa tudi kakšna kritika pade, no? Pa jo tudi, recimo, upoštevamo. Ena od teh, recimo, tole, kar mi dva pravkar počneva, to, da posnameva vod prej, zato, da gost, recimo, ne sedi, pa ne gleda čukasto zrak med tem, ki mi delamo tele vode, tako da, lej, super, no? No, če nadaljujem tisto zahvalo, zahvaljujemo se seveda tudi Petrolu, ki že od začetka praktično podpira tale naš podcast. Ja, skup furamo po tej podcast cesti, ne? Res je, ja. Pa recimo, no, lih prej sem en mail pisal Petrolu, sem rekel, da bi bilo fajn, da bi mogoče še kakšnega gosta predlagali, ne, z njihove strani. Recimo tist podcast s gospodom Silvanom Simčičem je bil zelo zanimiv, zelo fajn. Pa verjamem, da imajo širok nabor kakšnih strokovnjakov, ki lahko še marsikaj zanimivega povejo. A veš kaj, meni se zdi super to sodelovanje z njimi, ker kdo, če ne oni, a veš, tema energetika, energija je zdaj tako popularna, ampak tako z razlogom. Tako da se veselim, če bodo koga predlagali, da pride še kdo, pa da rečemo kakšno na to temo. Mislim, sploh njihov nabor, tako kot si rekel, je zelo, zelo širok. Ne? Štrom, da ne govorimo samo o pumpah, pa tako naprej. Ne? Ja. A veš, čeprav pumpe so nek ta baseline, z katerega izhajajo. Ne? Mislim, saj jaz tudi, sej, Madonna, sem vsak dan tam skor. Lahko pa tudi, mislim, da bo res gledali, da smo neodvisni od tega, koga zbiramo za gosta, pa na kakšen način sodelujemo s Petrolom, lahko tudi kdo predlaga pač od poslušalcev, gledalcev, kaj bi jih zanimali, ne, iz tega segmenta pač. Mislim, jaz kar pozivam, dajte se oglasiti v komentarjih, pišite nam na Instagramu, ali Saši, Jure, tu men, ali pa na Instagramu na profil Atmosferci. Oglaste se z vprašanji. Ta podcast se mi zdi, da ni samo naš, torej Atmosferci, Jure, Saša, pa jaz, ta podcast je po moje kar malo do vseh. Ja. Ta kanal je odprt. Če imate kakšno vprašanje, ki bi ga konkretno zastavili Petrolu, povezan s čimer kol, s čimer se oni ukvarjajo, dajte ustreljtno. Cool. Ej, a greva gostu? Greva gosti, narev. Ne, ne bova. Rekla bova, kdo je. Ja, daj ti povej. No, današnji gost je... sicer, Ciril, tle te bom prosil, da mi još malo bremzu, zaradi tega, danes bom mogoče tako, kot Jure, koga od svojih prijateljev prepele v podcast. Preveč veš. Preveč vem o tem v gostu in me zabremzi, če bom govoril neumnosti oziroma kakšne stvari, ki so tako. Ja, obljubim bom. Današnji gost je Sani Bečirović, nekoč vrhunski košarkar, danes vrhunski bistvu direktor, športni direktor CD-vite Olimpije v malce drugačni vlogi. Ampak vedno vodja, ne? Ja. Veš, to ni na ključe. Ja, born leader. Ja. Pa kakor sem rekel, rad avte. Tako da, ja, sem slišal. Tem sem za pogovor bo dost. Tako da, lej, Sani Bečirović. Pojavi se. Zdaj pa tlesk. Tako trebo imaš, priznam.
Ja, imamo del po 6 milijonov videov, pa podcast in tremo. Yeah. Ja, čakaj, vse ti si imel tudi kakšno... Vsako. Vsako tekmo. Dela, ti si ti na tremo. Ej, jaz se slišam. Ja, jaz se tisem. A res? A ja, mi smo že. Gas. A res? Ja. Zres sem se, Sani. Ej, zdaj, Sani, Saša je rekel, da ga mogo nazaj držati, ker videl se predor poznata, pa, a veš... Se to je problem, veš, Sani, jaz sem danes v ful težki vlogi, ker moram vse zbrisati, kar imam v glavi od tebe, kar je ful težko. Se sem ti hotel napisati, be gentle, veš, ja. Kao, prosim, ne. Ja. No. Ja, kva, dajmo, škva, to so se prej Sašo pogovarjali, jaz veliko vem, ampak ogromen pa ne vem, dajmo začeti na začetku, stari. Mislim ti, a veš, kaj jaz slišim, Sani Bečirovič, men pa gre skozi glavo mi ustreli basket, valjda. Ampak kje se je zate basket začel? A veš, a je bil kakšen šport pred basketom? Če ne bi bil basket, kva bi bilo? Koliko si bil star? Kje se je začel dogajati? Čak, zaustavi se, stari, veš, da ti začnem odgovarjati. Ne? Yeah. V glavnem, evo, začetek. Ja, kot veš, v Slovenski Bistrici je prvi šport bil vedno judo. A ne? In tako kot si ostali, sem tudi jaz začel z judom, ampak zaradi... bom rekel, prekomerne teže, a ne? A takrat, a res je bilo takrat? Ja. In dveh zgubljenih mečev, v bistvu, ker sem enkrat skup padel, ker nisem hotel predati, ne? Pa ne, ne. Ja, drugič je pa skoraj roka šla, pa isto sem pol mogel tapped out. In je pol mi rekel, pismo, mogoče pa ni to za tebe, veš, kao, si preveč trmas pa to in... dejansko začetek je bil nekako povezan z memem, zato ker mem je basket fanatik, freak, 24 ur na dan košarka in on je v bistvu v Slovenski Bistrici od dveh popovdne, ko se je končala osnovna šola, pa do 10 večer je bil v dvorani vodo od pionirjev, kadetov, mladincov, žensk, članov, vsega. In jaz pač, ker je to, ne vem, walking distance, 20 metrov, sem po šoli šel tako v dvorano in sem tam preživel celo svoje otroštvo, tako da sem se ogreval petkrat na dan z vsemi selekcijami, ne, in delo tehniko in te vaje ogrevanja. Po sem pa imel najlepše otroštvo na svetu, zato ker je bila dvorana moj playground. V domačo nalogo sem delal v trenerski sobici, tam v garderobi. A res? Ja, prisežem, ja. In pač vsi, ki so že kdaj bili oziroma vejo, kakšna je dvorana v Slovenski Bistrici, to je bila ena prvih dvoran, ki je imela plezalno steno. Uh-huh. In v bistvu to je bil moj nek playground, ne, ker sem lahko delal vse, kar sem hotel. Medtem, ko so, bom rekel, ostale selekcije pa memi trenirali. Ne. Tista prelomnica je pa vsekako bilo Evropsko prvenstvo v Zagrebu, kjer sem pač videl Dražena Petroviča in to je bilo pa tisto potem, wow, to pa je nekaj drugega. A veš, da sem hotel prav Dražena omeniti zaradi tega, ker tle je neka usporednica. Dražen je tudi imel vedno dvorano na voljo. Uh-huh. A veš, kaj je bil njegov fotar, je bil hišnik, ne, če se prav spomnil. Ne, je on je imel ključe, ja, od dvorane. Mislim, pri meni je dost podobna zgodba. No. Jaz, ker sem potem začel spremljati, čitati, v bistvu upijati vse, kar je Dražen počel, sem jaz počel isto. Ne? In jaz imam v bistvu enega mojih najboljših ali pa najbližjih prijateljev, Jure Himerlajha, ne, s katerim sma v bistvu od vrtca skupaj. Sma potem pred šolo, skoraj vsako jutro nekako mi on pomagal vračati žoge, igrala bi ena na ena in potem šla v šolo. Ne? Tudi mama, bom rekel, dosti anekdot pa zgodb, kjer bi, a veš, danes vidiš, ne vem, dežnuje, sneke pado, karkoli, ni treninga. Ma kje je, stari? Cak. Zlopato. Zlopato, lepo očistila. In potem v šolo dalje, pa med odmorom, a ne, bi vedno igrali. In Jure je bil v bistvu en tistih, ki danes, ko pogledam nazaj, mi je ogromno pomagal, zato ker je isto big po horoskopu kot jaz, ne popušča, ne odneha, ne glede, da je bil manjši pa lažji, je vedno bil tukaj, bom rekel pa, nek buldog, ki je vračal ta odpor in meni je bilo potem normalno, da nekak, ne vem, se vsako jutro dogaja nekaj, bodi si z njim, bodi sam, a ne, in to je pol ostala navada tudi za srednjo šolo, pol, ko sem šel na prvo, na drugo gimnazijo v Maribor, športni razred. Tam je zopet bil nek, bom rekel, drugačen ritem, zjutraj izbujanje, na avtobus, v šolo, mislim, na trening v Maribor, pa potem šolo in tako all day around. A pa ti je memi dal samo ti začetni kik ali te dejansko usmeril? Tako, je bil tvoj trener že od štarta ali je samo dal pač tisto pobudo, da si šel v basket? Ne, memi je bil moj trener prvih 7 let v bistvu. Čak, je tudi v Mariboru? Ja, tudi v Mariboru. Ja. Sicer tam potem nekako je bil vmes še Tone Krump, moj trener. Ampak mem je bil vedno upleten v neke zgodbe
In pač ti ga poznaš, Saša, ti malo manj Ciril, mem je izreden psiholog, ne? On je točno znal, na katere strune more pritiskati, da je pač iz mene vedno izvlekel tisto najboljše, ne? In nekako oblikoval človeka, delavca, ki je vedno z delom, a veš, pusti talent je, pač vsi ga imajo, ne vem, gor dol, ampak če nisi delal, če nisi dosleden do tega, pa če res ne delaš več kot ostali, se zna zgodi, da te bo nekdo z manj talenta dosti hitro prehitel, ne, in recimo, zdaj, ko gledam vse te videe, kaj zem, ne vem, Kobija, pa vseh teh, pač jaz imam dosti podoben mindset, oziroma sem ga imel in grdo rečeno, tudi sam sem uničil potem svoje telo s tem treningom, pa overtreningom, pa bom rekel tem dokazovanjem. Je pa res, da je ta trening mi vedno delal to samo zavest, a ne? Zato ker sem vedel, da treniram več kot ostali, sem nekako potem čutil, oziroma sem si vzel za pravico biti malo bolj aroganten ali pa malo bolj samozavesten na igrišču. Pa, mogoče zdaj na tej fazi čisto en preskok po tej premici časovni vsedanjost. A tega ful danes manjka pri igravcih? Ful. Mislim, da je to največji problem danes, zato ker igravci enostavno mislijo, dve stvari sta se spremenile. Takrat si se dokazoval, ne vem, očetu, mami, punci, sošolcu, razredu, ne, imam ogromno teh anekdot. Danes se dokazuješ telefonu pa statistiki pa agentu, a ne? A veš, in to je največja tista sporednica. Ne? Mene, bom rekel, časopisi niso nikoli zanimali tisto, kar pišejo. Mene je bilo pomembno, da se sam počutim dobro po tekmi in pa, da predebatiram prvo normalno s trenerjem, sigurno je tu bil vedno memi in pa prej smo ga omenjali Rene ali pa nekdo od bližjih, a ne? S katerimi pač zopet njihovo mnenje mi zelo pomeni, zato ker so iskreni, a mogoče niso, bom rekel, toliko strokovni, pa gledajo z oči navijača ali pa nekoga, ne, tako da danes je pa to čist drugače, ne, danes pa imaš po eni strani dosti večji pritisk, ker imajo fantje, recimo prek socialnih omrežij, res ta pritisk in to razumem, ker si dostopen vsakomur, ampak problem je, ker sistem tudi oni ustvarjajo mnenje, a ne, kar pa ni vedno realno. To ti dela tudi težave pri tvojemu današnjemu poklicu, jaz predvidevam zaradi tega, ker, a veš, na koncu ti kupuješ igravce na osnovi YouTube highlightsov, mislim, grdo rečen, vem, da se ti poglobiš v igravca, ampak, a veš? Ne, splošno mnenje se ustvarja. Igravci se hočejo dokazovati za take neumnosti, kakor so YouTube highlightsi, ne? Res je. Problem je v tem, ker je pač splošno mnenje potem ustvarjeno na osnovi nekih highlightsov, ne? Na highlightsih v bistvu, ne vem, vsi dobro zgledamo, ne, pač to je dejstvo. Mislim, skoraj vsak malo highlights, če dosti dolg čakaš, pa snemaš. Ja, točno tako, veš, in danes je res lahko toliko ene manipulacije, ne, to je edina prava beseda, ki jo lahko uporabim, pri ustvarjanju nekega javnega mnenja, da je to res prvo izjemno težko kontrolira, drugo izjemno težko spremeni to neko mnenje, tako si sam rekel, če nekdo konstantno pa dajmo reči objavlja ali pa čaka na ta highlight, potem bo prej ali slej tudi javno mnenje takšno. Ne? Daj gremo spet malo nazaj. Kdaj si ti začutil sam pre sebi, da si profesionalc? Kje je bil ta preskok, v kjer klub, kjer podpis pogodbe? A grem jaz lahko še malo bolj nazaj? Dej, go. Ne, kdaj si ti, tudi dosti mogoče podobno vprašanje, kdaj si ti začutil, ok, jaz sem najbrž boljši od večine. A veš, a je bil to... Oba dva top vprašanja. No, zopet se vračam, ajde, prvo bom začel pri Saletu. Ja, ja. Ne? Pa se bo povezalo na tvoje vprašanje. A veš, da dejansko šele pri 30 letih, po vseh poškodbah, pizdarija, ja, sem dejansko takrat pri sebi pomislil, pismo sem jaz bil dober, ker sem bil star 16 ali pa 18. Tako. A te, tistem, ti pa itak to grizu, ne? Ne, čak. Čaki, ti si bil že MVP evropskega. Ti povem to zgodbo, MVP evropskega prvenstva v Ohridu. A veš, in jaz zdaj, ne vem, ful veselo, dvigujem pokal, osvojili smo evropski prvaki, smo obamo tamo, prijem tako do memi, a pa pravim, ej, to je kao za tebe, a veš, gor dol, ne? Pa memi tak, instant mood killer. Ja, sine, sam veš, koliko je bilo MVP pred tabo. Zdaj, če ne boš v Euroligi, a veš, tega preneso. Si pospravil pokal. Gremo na trening. Stari, noro. Ja, res. A veš, in pol je bila tista prelomna sezona pri Zmagotu, ker smo pač v bistvu bili vsi tam mladi in smo za las proti Virtusu izpadli. Ne? Ampak, evo,
to je en primer tistega. Jaz nikoli v glavi nisem imel, tako ko imajo danes mladi pri 14, pri 15, ej, jaz sem NBA, jaz sem Španija, jaz sem Italija. Pri meni je bilo, veš, ok, ajmo reči, mem je bil tisti največji kritičar, pa nekdo, ki je postavil letvico ful visoko. In zdaj, če za njega nisem bil dovolj dober, pol tudi v sebi nisem čutil. Ampak dosti krat je on bil tisti, ki me je pohvalo, ne vem, rekel super, to si popravo, ne vem, gor dol. Jaz pa pri sebi še tega nisem čutil. A ne? In pol je bilo vedno tisto moje notranji tisti drive, recimo, spomnim se, kad danes tekma proti Tofa, še tu igramo prvič v lajfu, da nisem dosegel pike. A ne? Prvič v lajfu mi se je zgodilo. Končana tekma, euroligaška tekma, v avto v Slovensko Bistrico, Xara, Citroen, zastopiš polepljena, bla, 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 parkiro, luči prižgane in sem do 2 zjutraj po tekmi, a veš, da daš tisto nezadovoljstvo in da daš tisti feeling, pismo sem bil slab. To je uno, kak le gori, kak tem ben ne mora kontra prepričati. Ne moreš to opisati, pa nikoli jaz, meni ni bilo težko niti trenirati, niti kaj še le tekmovati. Veš, to je meni bil vsakodnevni kruh. Ne vem, trikrat na dan, trikrat na dan. Ja, to je bilo nekaj najbolj normalnega. Ne vem. Spomnim se pač, ko smo imeli recimo fraj dneve pri zmagotu, kar je bila redkost. Ne? Ampak če jaz v tistem tednu nisem dobro odigral, nisem zadovoljil svojih apetitov, kar se igre tiče, jaz sem bil zjutraj v dvorani. A ne? Pač, zopet pravim, ko pogledam nazaj a ne, in da odgovorim na dva vprašanja, jaz se res nikoli nisem čutil. Ja, čutil sem, ne vem, pogledam statistiko, dal sem 20, 30, 50, recimo v Laškem sem imel poprečje 55, a veš, ampak to zdaj dojemam. Ja, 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 ne vem, bili smo v mini pokalu v Torinu, sem dal v finalu 72 pik, a veš, to mi je zdaj tisto fudž, a veš, kao, ja. Bil si dober, ne, kao, ja, ja. Takrat mi je bilo to ono, pismo, lah bi jih dal 80, a veš. In ti si še zmer šele pod 30-em gotovo, da si dober. Ja, ampak zopet, anekdota in situacija Sale Đorđevića, ne, pač, jaz sem takrat hotel nehat, po CSK-ju nekako se mi je vsega nabralo, malo sem se zgubil, bolečine so bile dost velike, kolena, gor, dol, tablete, skos vsakodnevno in sem nekaj hotel nehati. In se dobivam za Saletom na kavi, Sale pravi, gledaj, jaz bom prevzel Benetton, rad bi, da prideš tja, jaz pravim, Sale, gledaj, jaz sem že z eno nogo v penziji in on mi opiše svojo zgodbo isto, se njemu zgodilo, ne vem, koleno, komolec, koliko vsega je bolelo, rekel pa sem si vzel 6 mesecev cajta. Jaz pa nočem, da si ti vzameš 6 mesecev časa, hočem, da prideš k meni, pa ti bom jaz vrnil nekako to veselje, ljubezen. Sem rekel, pač meni manjka zdaj ta ljubezen, igrivost, a veš, na terenu. Dođi ti tamo in to je bila edina pogodba, ker sem se pač zmenil za stanovanje, hrano pa avto. A ne? Sem rekel, gled, pridem tja, on sam je rekel, 3 mesece mi daj časa, če te ne prepričam, v 3 mesecih vzameš torbe, greš. A ne? In on je bil tisti, ki mi je v bistvu prvič naučil, da dejansko ti ne rabiš sebe masakrirati, a veš, vsakodnevno pa dokazovati sebi, pa vsem, da si najboljši. Primer, jaz na treningu ubijam, stari, vse me gre, zadanem to, asistenca, branim, super, vse. No ja, branim malo malo. Trudim se braniti, veš. Ja, ja. Ne, ampak ono, sem v svojem nekem mudu, vse super in Sale, tak, Sani, ajde, čao. Jaz gledam za ono 40 minut treninga, 45, ne vem, ono, ritma dobrega. Te poslal iz dvorane. Ja, ne, kao, dobro je, ajde. Ajde, dosti. Ja, ven. Jaz ono kao Sale, kaj sem naredil? Kaj? Ne, idi z atletskim trenerjem, se ima pol zmenil. Ja, z atletskim trenerjem, tam neka elastika, gume. Meni nič jasno, res, to je bilo ono. Nič prijem jaz po treningu do njega, pravim Sale, izvini, šta se desilo, kao? Sani, sine, pa ne trebam ja tebe u utorak, tebe trebam za nedelju, čovječe. Kao ti si u formi, ne, dosta, kao, ono, glej svoje, poslušaj svoje telo, viš da si dober, ne rabiš zdaj uro pa pol mi da kozova da si dober, a ne? In res, to je bila moja ena najboljših sezon za najmanj stresa pa najmanj obrabljanja telesa, veš, tisto, in tam sem spoznal pismo, točno, ja, se ne rabim ja vsak trening, veš, iti na 300%, da vsem na svetu dokažem, da sem mogoče dober. A ni hecen, kako, v bistvu vse ti veš, da se guraš pa to, ampak včasih pač rabiš nekoga od ozu in da reče, ej, stani, da sem malo stav, ravno kar si naredil to, ampak to je tako dosti simpel stvar, ampak en mora to narediti, predvsem pa mora biti to nekdo, ki mu res verjamaš. Ne? Točno to, točno to. Jaz sem, recimo, dobar, se to mogoče primerljivo, ena usporednica, jaz včasih dobim kar ta, temu se reče, impostor sindrom. Jaz sem naredil že ogromenih video, pa mi smo skupaj ogromno vsebine naredili. Jaz še kar časih se mislim, fak, pogruntal bojo, da se pretvarjam. Da jaz tako, a veš, da je v bistvu resnic to meni, za kva meni to ratuje se? Jaz ne štac ga ne delam, ne?
Ampak vem, da se ubijam, pa da montiram, pa da so to neprespane noči, pa to kosebine, ampak jaz sam grizem, stari. In tudi komplimenti, ki pridejo ono tako, ja, ti sploh ne veš, da bi jaz lahko to še boljš naredil. Ja. Ful dober vlog, jaz tako, ma ja, da je, ti v resnici ne veš, ja, da mi no, 300 risov mi šle totalno na kurac in bi jih lahko drugač spelil. In pa se to zgodi in gre to tukaj noter, tukaj ven, ti pa sam teraš dalje. Točno to, točno to. Ej, prej si omenil poškodbe. Zdaj ne vem, Ciril, boš ti še kaj vprašal o teh časih za začetki? Jaz sem tle s to vprašal. Ker gremo, daj ne, vprašanje. Ker te poškodbe so ena taka ne, stvar v tvoji. Ne, tisto bomo pol na koncu, tisto bi posebej. Če še imate kaj za nazaj, dajmo to, ker tisto... Ne, veš, kaj me zanima, ne, veš kaj... Pa... Ogromen intervju z bivšimi in aktualnimi košarkarji sem že prebral, pa trenerji z različnimi kadri z basket sveta. Velikrat se kdo dotakne Zmaga Sagadina in to se mi zdi, da po eni strani že čist preveč popegla na tema, ampak mene pa vsem zanima tako na hiter, da namo zdaj zgubili tle pol ure. Tvoje izkušnje z njim, ker Zmago Sagadin je vsem ene vrste ikona slovenske košarke, ker je pač bil v enem trenutku pač na, ne na pravem mestu, ampak je res velik na redu. Kako si ga ti zapomnil? Glej, ne moramo mimo Zmaga, ne? Tako da v moji glavi, zopet govorimo, v tistem času je bil na rekovajih enemy number one, torej nekdo, kateremu sem moral dokazovati, da pač moj stil košarke je moj stil košarke in pravi, ne? Po drugi strani pa sem se mu že neštetokrat, pa še vedno se mu bom zahvalil, da je pač vsakodnevno v meni tudi on, pa takrat nisem tega razumel, pritisko to prave gumbeke, da je Sani, bom rekel, iz dneva dan rasto. A ne? In pač vsi vemo, da je Zmago bil obrambni trener in da je zahteval pač obrambo in to, ampak dejansko on zahteval to angažirano, 100% v vsakem momentu, ni važno ali o 5 zjutraj ali je to o 5 popovdne in to je tisto potem nekaj, kar je ostalo. Ne? Jaz za primer lahko povem, pač po Zmagu grem v Bolonjo, pridem Ettore Messini, eden najtrših trenerjev, eden tistih strah in trepet Evrope, Ettore pa trenira, sem pa tja. Se ti je zdaj omedo? Ma kje, to je koala, kamilica, veš, tisto ono, training wise, taj. Ja. To je bilo ura 15, cp, na hard, cepanje, da, kaj pa zdaj, zdaj pa si fraj, ne vem, zdaj pa trenira, veš to. Tako da, kar se Zmaga tiče, no, mislim, res, mi smo takrat bili v enem režimu, ki je za takratni čas bil ta pravi, zakaj? Zato, ker je bil edini način, da nekako prideš stopnico više, da dobiš tisto potrditev strani Evrope, NBA-a in enostavno vsi, ki smo prišli v ta program, smo sprejeli to, a veš, torej, moram delati, moram prenašati se, zato, ker to je dobro za mene, a ne? In še enkrat, pač, v tistem momentu smo imela dosti nesoglasja, dosti je bilo vroče krvi in besed, ampak danes, zopet, ko pogledam nazaj, je dejansko Zmago vedel, kaj dela, kaj hoče in na koncu pač je tudi bil viden rezultat. A ne? Mene pa prav zanima, recimo, zdaj, če se vrnemo v tiste čase, kako zgleda trening Zmaga Sadina? Jaz vem, fantje ste mi govorili, da je tista ura v Tivolju, da je najpočasnejša ura na svetu. Tista je naštela na stari, da nazaj teče. Ja. In pa je bilo tako, da če si pogledal uro, boh ne, da je Zmago videl, da gledaš gor na uro, ker ste šli na stopnice gor. To je bilo konc. V glavnem, gledaj, zgledalo je čist tako, vsako jutro, ali pa večinoma jutro smo imeli deljene treninge, ne, prvo beki pa pol centri, prvo bi beki naredili fitness, pa bi se potem spustili na igrišče, medtem bi centri prihajali gor, pa bi oni oddelali svoje, potem bi imeli, bom rekel, ta skupen trening, kjer bi bil drill 5:0 ali pa katerekoli druge stvari in potem bi centri ostali še narediti svoje vaje, drile in tako dalje. Ampak, veš, to je bilo zjutraj 2:30, a ne? Mi smo prišli ob 9:30 fitness do 10:30, potem prijejo centri ali pa se direkt zamenjamo. Ampak to je 2:30 hardcore, ne vem, ubijanja, veš, blasta, ne vem, v mojem času Sašo Filipovski in Rade Mijanović, ne, ki sta v bistvu pomagala in delala. Tudi ona dva sta v teh kazanju vaj, a veš, to je bilo na 500%. In torej tebi je bil podan nek vzorec, aha, jaz prijem v dvorano in morem biti na 500% takoj, od prve minute. Mm-hmm. Ne vem, popoldanski trening bi bilo, ne vem, sestanek pol ure ali pa 45 minut vsaki dan, kar pomeni, da jaz kot najmlajši sem moral priti, ne vem,
uro pa pol prej, da sem se zbandažiral, ker so bili potem ostali na vrsti, a ne? In kaj ćeš potem delati, veš, takrat pač, ne vem, smo, je bilo dobro v Tivolju, ker je bil fitness od zgoraj, pred nami so trenirale rokometašice, torej nisi mogel trenirati noter, ajde, gremo v fitness, a veš, pa malo se pripraviš za trening. Tako da, ko potegnemo črto, je bil nek normalen dan za nas, 6 do 7 ur v dvorani, preden se stuširaš terapije gor dola, ne? In to je bilo To je bilo nekaj čisto normalnega, vsakodnevni drill. Koliko si se pa bal tehtanja? Oh, ja, ti veš to anekdoto. Ja, ja tehtanje je bilo kar strah. Tega sem imel kar strahno, zato ker hitro dobim kile, hitro jih tudi zgubim in tu je ta anekdota, ne, ker pač pridemo na priprave in zdaj sem, mi smo ravno evropski prvaki, jaz sem ostal, takrat mi je zmago dal 3 dni fraj, kao da sem ostal več v Makedoniji, sem rekel zmago, glej, osvojili smo, ne vem, bratranice mi ženi, tle bi rad ostal lahko en teden, ne vem, to je bil sreda, je rekel, v ponedeljek ima, da si na treningu, ne, in dobro, jaz prijem na trening in zdaj se stehtam, pa manj kako kilo več, ker je pač bila reprezentanca, jelo se dobro, ovo, ono, ne, zraven mene pa Marko Milić, ne, In zdaj jaz vidim Milko kot Milko vzame 10-kilsko utež, pa si jo dal od zadaj, veš, tako za hrbet, pa stopi na vago, pa tako, pismo, pa nemogoče, pa wow, pa rade, sorry, in pa nemogoče, da mi še enkrat zvage, veš, gor, dol, ok, in zdaj mi dva po sestanku k Zmagu, nekaj, Zmago govore, a bre, vidva bajseka, pujseka, kaj sta jedla, govore, to ne moreš tak, to ne moreš ovo, vamo, tamo, ok, mine 7 dni, jaz sem skušal, ne vem, 300 gramov, veš, Milko zgubo 5 kila, veš. Je vzel 5 kilsko teč, ne, da vstopi gor, pridem, znam, ne, poglej si njega, profesionalca, veš, ne pa ti, indijanec, si mislim, ono v sebi, Milko, au, ne, in valjda, Milko v 14-ih ne je skušal 12 kil, ne, Sani pa dejansko, ne vem, 800 gramov, pisno, ja, to je bilo vaganje pre nam, ne, bilo je toliko enih anekdot pa vsega, tako da, wow, to je res za knjigo napisati, ampak to so bili, zlati časi, ne samo, bom rekel, takratne slovenske košarke, v smislu klubske, ampak enostavno, kako smo se razvijali, kaj se je dogajalo. Enostavno, to je bilo res nek program, ko si se spomnimo, ne vem, Ajaxove šole, ne, pa evo, jaz mislim, da bi lahko tako takrat primerjali to z tem. No. Res je bilo. Pa slovenska košarka je takrat imela par restko generacijskih talentov. Mislim, to, veš, je bilo tudi eno zlato obdobje v tem smislu, kdo ste konc koncov, ste pa so, sestavljali reprezentanco, pa tako ne. Se s tem so bila povezana tudi različna upanja, kaj vse bi lahko osvojili, ampak se veš, 100 stvari se mora poklopiti, ne. Absolutno, pa ne samo to, za vse je potreben čas, ne, jaz vidim sedaj v moji novi vlogi, a veš, neke stvari, ok, potrebna je sreča, absolutno, ampak neke stvari se morajo usest in ti moraš dobiti prepoznavnost okolja v prvi vrsti, a ne, da bi sploh začel lahko upati na nek večji dosežek ali pa rezultat, ne, in v našem takratnem času do samosvojitve Slovenije, pa do teh, bom rekel, imen, ki so potem prišla ven iz Olimpije, pa ne vem, Rašo v NBA, pa Boki v NBA, pa tako dalje, a ne, Breza, da se to sestavi v celoto, je bilo potrebno to, kar se je potem zdaj zgodilo z, ne vem, sedanjo generacijo, torej, da je prišel nek res ekstremen superstar, pa trener, ki ni iz okolja, torej, tisto, kar smo se prej pogovarjali, da imaš res neizmerno spoštovanje do njega in da imaš tisto, če ti reče, stoj v kotu, ker je to dobro za ekipo, boš stal v kotu. Ne? Mi smo pa, zopet pravim, vsak imel močen ego, nekako iskali tisto mesto skozi reprezentanco, potrditve, pogodbe, gor, dol in vedno so bila ta trenja, ampak ne tisto, kar se je pisalo, da smo, ne vem, skregani, da so nesoglasja, ampak enostavno nek normalen tisti ego, ki ga mora imeti vsak športnik, recimo zdaj sem gledal ta Redeem Team, ne, in dobro pravi coach K, kao, jaz nočem, da vi pustite svoj ego doma, ne, hočem, da prenesete svoj ego sem in da si to, kar si, ampak pod skupnim dežnikom, a ne. Evo, tega nomen nam ni objasnil, ne? Ampak je vedno bilo, ej, ne, ti to tako, ti si drugačen, veš, zdaj si to. In mislim, da, zopet pravim, vse je to nek bil proces, a ne? In že kasneje, recimo, meni je žal za tisto reprezentanco, pa nisem bil zraven, recimo, na Poljskem, ker mislim, da si je res zaslužila medaljo, ne, res mislim, da smo že takrat bi zreli za ta
korak, da bi, da bi naredil nek nov menik, ampak eto, dobiš trico, uh-huh. a veš, zopet se stvari obrne v drugo smer in to je pač proces vsega ne, tega, da bi potem v Istanbulu bil evropski prvak, da bi sedaj recimo v Sloveniji govorili uh-huh. kot v nek, bom rekel, super powerhouse na reprezentančnem nivoju. Ne. Jaz bi sam tok, če kdo ne ve, Sanja omenil, da redim tem, to je dokumentarc, ki ga je Netflix objavil mesec dva nazaj, govori pa o ameriški reprezentanci, ki se je morala odkupiti za ogromenih porazov, zato ker pač, se veste, 92. Dream Team, pa pol še en, pa tako popoj. Pa je pa raven pri njih padla, zato ker so se zanašali samo na, bom rekel, talent imena, pa si imel tudi v ekipi Iversona, Dunkna, pa še mrsi koga, pa pač ni šla ekipa skos, pa so pol zgubljali, pa so bili četrti, pa tretji, pa tako naprej. Vse to sem te hotel vprašati, a ti je bil kdaj NBA tist ultimate cilj? A veš, To me zanima zaradi tega, ker danes, če pogledaš igralca, je danes skoraj vsakom igralcu to neka taka, se mi zdi, točka, ki jo želi dosežiti. Ker recimo, no, tole me je mogoče malo sram priznati, ampak jaz sem šel prej googlat oziroma sem šel na Wikipedijo tebe pač poizvodovati, ampak a veš zakaj? Zaradi tega, ker si dal toliko klubov čez, da jih po moje tudi ti ne znaš našteti, ker sem si jih izpisal. A res jih znam? Znam. To je moje vprašanje, vse klube pa glavne trenerje. Ne, res, poje, no, ampak nisem pa vedel tega, res nisem vedel tega, da si bil draftan v drugem krogu. Ja. In da te je Denver razbral. Denver Nuggetsi so me izbrali v tistem letu, to zopet govori, koliko sem bil dober pred poškodbo, v letu, ko sem se operiral, pa nisem eno leto igral košar, ker sem vseeno bil zbran v drugem krogu. A ne. Jaz sem bil v Denveru trikrat, ponudili so mi celo takrat non-guaranteed kontrakt, normalno, da ostanem gor z njimi, ampak pri meni je vedno bila tista želja, hočem igrati, a ne. Še posebej po poškodbi, ko pač je bilo rečeno, da nikoli več ne bom hodil, normalno, kaj še le igral, se je nekako ponudila po Summer League, ki sem igral za Denver, možnost, da podpišem v Varezejo in za mene je to bilo enkrat ena, veš, ok, NBA, ostaneš tu, delaš z nami, ti pomagamo se vrniti, ampak ne igraš, a ne? Se pravi, nisi hotel iti čez ta zid, ne? Ne. Da bi probil tam prebiti, da bi Gogija izvedel? Ne. Bom rekel, glej, imam še drugo ponudbo, ki se zgodi po mojem prvem letu v Panathinaikosu, takrat so bili zelo zainteresirani, mi smo osvojili trojno krono, jaz sem bil eden nosilcev v takratni ekipi in ponudba je bila korektna, dobra, ampak ne vem, meni se je rodil drug otrok, a veš, zopet nisem bil pripravljen, imam pogodbo še eno leto s Panathinaikosom, nisem pripravljen točno to iti v neko novo okolje, neko novo realnost. Ne vem, danes, ko pogledam nazaj, mogoče je bil pravi moment, da se to naredi, ampak takrat tega nisem toliko čutil, ker enostavno meni je bilo vedno pomembno, da igram. Ne? In zopet drugo leto pa na Tinajkosa, ne vem, prije Tabilis, pa Nulis, pa Šaras, Iskevičus, a veš, pa smo bili ono, ekipčina, ne, ni bilo dobro, jaz sem hotel igrati. A veš, ne? In tudi zopet so mi ponudili dvoletno pogodbo, super, vse, jaz ne rekel, Željko, gledaj, sorry, ampak jaz bi rad šel nekam, jaz moram igrati, meni je to ljubezen zaradi igre, a veš, ne zaradi tega, zdaj, da bom jaz ne vem kaj. Grdo rečeno, jaz ne morem biti 12 igralec pa navijati, hočem igrati, pa tudi če je nivo niže ali pa ne vem kar koli, ne, pač tako sem odrastel, tako vidim, to je za mene igra in če mi nekdo odzame to, pol ni ok, a ne. Tako da NBA je valjda želja pa san vsakemu, ne, ampak jaz sem nekako dvakrat igral proti Dream Teamu, ajmo reči, a ne? Enkrat Japonska, drugič Turčija, bil sem gor za Panathinaikos, smo dvakrat igrali, enkrat Houston Rockets, enkrat San Antonio Spurs. Nekako napadalno sploh ni problema, veš, mislim, da lahko z mojim basketball IQ-om pa vse to, kar sem imel orožja, bi brez problema igral. Obramno je druga stvar, yeah. Veš, mislim, težko je braniti te atlete tako night by night in zaradi tega tudi, če zdaj realno potegnem črto, mislim, da bi zelo težko tam uspeval, še posebej po poškodbi, a ne, dobil mesto, da bi jaz bil zadovoljen, veš, da bi rekel, ok, jaz sem pa NBA igrač, nisem. A sploh v tistih časih. Ja, sploh v tistih časih, druga realnost, drugače so gledali tudi na naše Evropejce tako, ja. In enostavno pač, ja, neke sanje so bile, ampak ni bilo realno, no, tako. Uh-huh. Jaz sem toliko vprašanj, sploh ne. Stari krno. Ne, omenil si Željkota, kako je igrat zanj? Mislim, hkrati
dream come true, pa worst nightmare ever. Če ima to, ja. To smisla. Ne? Torej. Ampak, a opazaš tole kohezijo? Ne? Ti vsakega trenerja, ki omenaš, ja, ne? Ja. Vsi, ki so se ti najbolj zapekali v spomin, imajo to dvoje. Točno to, točno to. Ampak zakaj? Zato, ker pač imam to čustveno inteligenco, da prepoznam neke situacije, ki se dogaja, pa bom razložil. Željko, zakaj? Zato, ker tok je zahteven, tok je naporen, vse v pozitivnem smislu. To so detalji, ne vem, spacing, timing. Recimo pri njemu sem prvič res tako dojel pravzaprav, kaj pomeni spacing pa timing v košarki. Ne? Prej je bilo, ok, stari, dal bom koš, ne vem, ti stoj tu, ti stoj tam, ni to. Ampak pri njemu je bilo to tako poudarjeno, ljudje moji dragi, da je to nekaj neverjetnega. Veš, spomnim se ene anekdote, jaz sem tako moj prišel, tja igramo, ne vem, prijateljsko tekmo, jaz sem dal 24 pik, super, vse vamo tamo in na videu, ne, on mene poveča, izbaci ven, torej imeli smo, ja, imeli smo eno akcijo, kjer po v bistvu četvorka, ne, če je zdaj to Dikudis, je v bistvu short roll, pa gre na penal in takrat se ti pomakneš gor, če pa crcaris, pa se pomakneš v stran, no, tako da bo ta razumela. Ne. In v tistem momentu je v bistvu care popol ven, jaz pa sem samo... Trzno, da greš tja. Joj, zajebo sem, a veš, tisto. In je že bilo, pa kako ne vidiš, da je carcarist tam, a veš, to moraš prepoznati, ampak ok, jaz zdaj lepo govorim, a ne. Šahiranje. Ja, ja, šahiranje. Torej, ko je on tu, ti moraš biti že v korneru, čakaš ovo, ono, veš. In res je tisto detalj. In na dolgi rok je to res tisto naporno, veš, potem prideš do te meje, ki včasih ne veš več, ali je zunaj dan, ali je noč, ali kaj zdaj, kaj zdaj hoče, ampak dejansko, evo, zopet, ko pogledaš potem nazaj, veš, mi, ko smo se pripravljali na tekme, pa to, pol na tekmi vse tako lagano funkcionira, da si misliš, pa fej, mi smo ful dobri, veš, to je naše, ne, pa ni, a veš, ne, dejansko to je pač delo trenerja, da te pripravi skozi razne vaje, treninge, postave, situacije, ki ti sploh ne veš, da se ti bo pol na tekmi to tako odvijalo. Ne? In tako da, res, kapa dol, človek je genialec in tudi najin odnos je bil fenomenalna. Veš, to je bil tisti, sploh ni bil love and hate relationship, ampak je bil extremely love, ki je pa že tisto hardcore love. Ne? On je vedel, da jaz razumem, on je vedel, da jaz pač lahko določene njegove zahteve izpolnim, je pa vedno pač bil tu prisoten ta moj nek ego, ki se pač ne pusti in mislim, da je to normalno pri vsakemu športniku na tem nivoju. Ne? Tako da za Željka, evo, lahko rečem se samo vse najboljše. Pa ta tvoj ego, ki ti ne pusti, to je tista podaja za hrtom, recimo, pri Obradoviču. Točno to. Dej razloži to zgodbo. To je, Sale se dobro spomni se, da kar, jasno, kar jaz govorim, a veš, na kavah pa to. Ja. V glavnem, na začetku vsake sezone Željko reče, a veš, če kdo naredi Dražen Petroviča, torej za hrbtom med nogami pa podaja na tekmi, peljem ekipo kamorkoli, če jo karkoli počel. A veš, to so te šmeki, ki jih ima ona, veš? Ja, res. Ne, po eni strani te ubije, ne, ker ti izstavlja igra, pa ti izpostavlja take male momente, ki si kaj narobe naredu, po drugi strani ti, da pa tak cukrček, ki ga imaš non-stop v glavi, zato da kreiraš. Točno ne? Točno to. In zdaj, dosti krat bi na treningu nam on dal, ajde vi sad igrači, vamo tamo, ne, in zdaj se mi ogrevamo in delamo Dražena Petroviča, veš, gor pa dol, ne, tako zajmancija, ampak in pol vidiš te nekoordinacije, ne, ker pač nekdo lahko, nekdo ne more, in to je zdaj ta ego, pa ta inata, veš, tisto ti boš mene, ja, veš, ka, Željko, ne. In mi igramo, jaz, zdaj pa se ne morem spomniti, če je blala, ni bila Larisa, ne vem, v glavnem igramo Makedonikos, mi zdi točno, ja, Makedonikos, igramo tekmo, in jaz igram super, res top, vse, šah, to, ko pravi Sale, cap, zadanem, grem, bla, in popijem neki glupi backdoor, tako isto se nekaj zaletim, a veš, in popijem koš, menjava, in Željko, veš, ono, fuck, jaz rdeču glavo, čist, stari, ubija me, a ne, in jaz zdaj, ono, si mislim vse, pa dobro, model, stari, zajevost, ne, ono, veš, kao, pusti me, a ne, kao, in ne, on še vedno na mene, in, evo, in jaz imam tisto, veš, Tolerance, popa, ki me odnese, veš, ne. In se sedem na klop in tako, sam pri sebi, joj, sam daj me nazaj v igro, gled, kar koli se zgodi, ima, da naredim Dražena, pa tuče dobim otkaz, veš, kao, ono, ne. In on tak res čez minuto, kao, sami, ajde, ne, kao, in jaz, fuf, noter, stari, in kaj dan se spomnim, gled, žoga, tuf, se mi odbije tako na penalu. Desna stran Hadzivretas, leva stran Dikudis. Jaz tako pogledam, a veš,
ko ono, fuck, autocesta, veš, to je zdaj ta moment, to, ej, ježim se, ljudje, ježim, to je zdaj ta moment, veš, in tu en dribling, dva driblinga in začnem vrteti, cap, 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 položi dikudis, cela klop začne skakat. Ne, jaz letim nazaj, kažem, veš, doma muda, ne, gor. Si mislim, evo te, zdaj me bo bil človek, veš, kaj. In mi v tistem veselju, ko skačemo vse, popijemo koš, ne, veš, kaj, kontra, time out, ne. Stari, v momentu sem ono vedel, fak, zajebo se, ne, veš, kaj, ne, prijemo to, time out in zdaj vsi se v sekundi zresnijo, to je zdaj tista avtoriteta, pa moč, Željka, ne, ko se vsi zresnijo in kao, vsaka čas, majster, dinner on me, kao, ajde, res. Tako da je bilo... Kaj ti da to? Ne, res, ja, a veš, pa zdaj pa ne vem, prav moram ga vprašati, če je pol došel kdarkoli naredil to ali ni naredil. Vem, da je enkrat že omenil to žroc, pa ali dvakrat celo tako v nekih intervjujih, ampak ja, meni je bilo to tisto, kao, fuck, ej, res. Stari, to pa je trener, ki znal ta pravem trenutku, a veš, stari, ja. Pritisam na prave gumbe, neverjetno. Veš, kaj to naredi, igralce? Stari, ti si njegov do konc life. Ja, ja, res je, res je. To si se dobro spolno pisal. Ej, da mi povej, ogromen klubov, ogromen igralcev, itak trenerje po vsega, ampak a lahko izpostaviš enega svoj igralca, s katerim mogoče niti ne, da si najrajši igral, ali pa mogoče tudi, ali pa s katerim si imel najboljši flow. A veš, kad se z enim poštekaš, kad narabiš z njim igrati leta, ampak kar vesta, a lahko koga izpostaviš? Ali pa mogoče ekipo? A veš, kaj hočem reči? Glej, mislim, težko mi je izpostaviti enega, tako zdaj, ne bom direktno odgovoril na tvoje vprašanje, ampak če moram enega izpostaviti, za katerega sem dejansko res tako wow, je bil to Manu Ginobili, a veš. Manu je bilo tisto, skozi misliš za sebe, najboljši si, najjači si, vamo, tamo. Sam polko vidiš to atletiko, pa gibanje, sposobnosti, čitanje, veš, tako, kako, stari, a veš, mislim, ono res... Tako da Manu je bil eden tistih, ki pač je bil iznad vseh nas, ne glede, pa sem igral res za imeni, pa igralci, ki so res top, a ne. Da bi pa zdaj, ne vem, zmel nekom poseben tako feeling. Se to si dobro izpostavil. A veš, kaj tudi Manu je, ki si gledal, on je imel tudi tako mogoče malo nenavadne ozorce gibanja. Ja, ja. Nenavadno. A veš, tako, ki ne vem, je bil Bodie Miller pri smučanju. Pizda, kaj tam odela? Ja, kako on to? Tako je, kar Manu je odpulil nekaj, ki si rekel, čak. Od kje, a veš, kako je šel mimo, kako je zdaj se obrnil, ne vem. Evo, on je bil eden tistih, ki pač... Drugi, ki pa, bom rekel, je pa imel tisti impact on the game, ki je pa res abnormalen, je pa bil Diamantidis, a ne? Mičo je pa, zato bom rekel, obrambno mentaliteto in pa to, da je team orientated, a veš, je bil pa zopet, bom rekel, eden tisti, ki je držal ne tri kote hiše, ampak vse, a veš, je pokrivo, ne. To sta v moji glavi, ne, recimo dva igralca, pa sigurno sem koga spustil, veš, tako, ampak recimo, da sta ona dva tista nekje, ki jih postaviš na vrh, ja, da rečeš, to sta dva. Kaj pa ekipa, ki je lih Cirilo menil? Tako, taka ekipa, da se ti je zapekla v spomin, pa... Mislim, ta 2007 pa na Tinaikos ne more mimo tega, a veš, to je bilo tudi Virtus Bologna ekipa, a veš, sam je bilo drugače. V Panathinaikosu smo nekako uspeli v tistem letu se sestaviti kot družina. A veš, res smo bili tisto family, connections, druženje non-stop, ni bilo zamer, ni bilo, veš, tisto gledanje čez prst. Recimo Virtus, zgubili finale od Panathinaikosa, drugačna sestava ekipa. Ne? Maš Manuta, maš, ne vem, Jarić, Igado, kaj zem, Frozini Smodiš, Andersen, veš, mislim, imena, da noro, je to ludilo, noro, ne? Ampak je bilo drugače. Ne? Tle je pa bilo tako, jaz sem čutil tisto leto, da ni šanse, da nas bilo kdo zmaga, kjerkoli, kadarkoli, ker smo bili toliko povezani. Ne? Nešto, kaj sem se zdaj spomnil, tale Bill Simmons je en avtor, včasih je kolumne pisal, glavno s športom povezan, z basketom v NBA, v Ameriki, in on je izdal 2010 ali 2012 eno knjigo The Book of Basketball. Govorim zato, ker se bom navezal na to, kar si ravno kar rekel. Ta prvi del knjige govori o njegovem pogovoru z Isaiah Thomasom, se pravi Bad Boys Pistons. In ga on praša tam na enem bazenu sta bila, pa pravi, v čem je fora, what's the secret of basketball, ne?
Pač dva naslova so ste osvojili, ti si en najboljših PG-ov ever, pač ni da ni in you're the man. In on pravi, da the secret of basketball je, da it's not about basketball. Rekel, da pač, ki ti, da ki enkrat se ekipa razume, da kar nekako presežeš to vsoto teh delov, ki je sestavljajo. Ne. To si zdaj ti vpisal, v smislu, da ste bili fucking tight, ja. Family in potem si vedel, da se bo ene stvari tudi tako poklapale. Ja. Ja. Veš, ki res, mislim, X and O's, tako mi pravimo, ne. To večini zna vsak, to teorijo, to bom rekel, ne vem, pripravo na tekmo gor dol. Ampak te odnose poštimati noter, a veš, da pač jaz sem vesel, ne glede na to, da je to naše delo, pa se borimo, bom rekel, za novo pogodbo, za novo mesto, veš, tako, če ti uspeš ustvariti to, da je enostavno naš skupni uspeh dosti več vreden, ko pač individua v tem sistemu, po si zmagal. Ne? Fante, mi smo evropsko prvenstvo osvojili na ta način. Ja. Ja, tista repka ni bila poimensko najmočnejša, ampak je točno to, kar vidva razlagati. Točno to se je videlo takrat, veš, in to ljudje čutijo, prepoznajo, no, tako. Vsi, ekipa in tudi tisti, ki spremljajo. Vsi, ne? Vsi. Ta vsi. Energy, ja, to. Ja. Vem, ja. Ej, pa kaj smo lihko evropsko omenili, kaj pa leto, a veš, mi da sva te hotla že prej povabiti v podcast, mogoče lihko takrat je bilo, kaj, konc je bilo od tega le evropskega, ne? Pa smo hoteli malo komentirati, pa se nam ni išlo. Kako si ti videl, kje je zaškripal? Pa mislim, glej, realno ni moje, da komentiram, zaradi pozicije, ki jo imam v klubu in trenutne situacije, veš. Pa ne, da s prstom kažeš. Ne, sploh ne gre za to, mislim, da to je edina stvar, ki se bom pač zadržal in ne bi rad odpiral zdaj to temo, tako da. Ok, v redu. Gremo dalje. Ej, veš, ki si bil, to sem prej Saši rekel, a sem mi da to v vodu povedala, da si bil, na igrišču si bil lider, obviously, zdaj si pa spet v eni vlogi, kjer si lider, ne. Po mojem moraš biti ful dober pedagog tudi, veš, ok, ti sestavljaš ekipo, ne, ampak, ki ti sestavljaš ekipo nekje, koliko je razpon rok, pa procent čuta, ne, ti moraš verjetno pogruntati tudi človeka, kakšen je, ne. Psiholog, ja. Ja, vse. Ja, ja, mislim, da moja trenutna vloga je ravno to, biti nek, jaz pravim to, babysitter in nasud, z UN čelado modro na glavi. Ja. Veš, to je najboljši opis tega, ne? Ravno to, ja, zato ker normalno je, da med sezono pride do problemov takšnih in drugačnih, bodi si trener, igralci, ne vem, novinari, uprava, agenti, veš, in ti moraš vse to nekako menedžirati, handlati, vse te narekovajih pritiske, zahteve, nezadovoljstva, a ne? In včasih je res težko, pač tudi mene narekovajih zmanjka, me izprazni, prideš do tiste točke, ki pač pismo, a veš, ne gre, ne, kako dajmo gor dol, ampak če sem prej omenil Memija, pač da je res izreden psiholog, pa nekdo, ki pozna situacijo, jaz sem v zadnjih letih tudi dosti delal na tem, ne samo bom rekel izobraževanju, pa nekako čitanju, pa delanju, ampak enostavno tudi tako, a veš, znotraj odnosov, evo, dajmo tako reči. In mislim, da mi je na dolgi rok ful pomagalo, tudi lani, ko je bila situacija nerožnata, pač smo ravno za to neko preudarnostjo, mirnostjo, glej, dajmo, mislim, vidimo izhod na koncu tunela, ampak treba zdržati. A ne? Treba zdržati, ja, ker danes ni lahko, še enkrat ponavljam, veš, najlažje je s prstom usmeriti na nekoga, ne? Pa reči, ej, ta ni dober, a veš. In zopet ena stvar, ki so me naučili, pa vsi vemo, ko ti s prstom pokazuješ, pač eden v tebe, eden v, ne vem, je božja napaka, tri pa proti sebi, a ne. In dajmo to na tak način proba tudi analizirati. In zdaj v tej, še enkrat pravim, v tej vlogi, ko sem zdaj, vedno, bom rekel, izhajam iz tega, kaj bi lahko jaz, tako kot je bilo na igrišču, naredil bolje, da bi ekipa bila boljša, da bi, ne vem, olajšal trenerju delo, da bi mu pomagal na nek način. In zopet pravim, lani smo pač res dosegli to, no. Letos smo ponovno slab začetek v Evrokupu, ne, vsi vemo zakaj, pač dosti poškod, dosti stvari, na katerih enostavno nimamo vpliva, ampak zopet bom rekel ta neka preudarnost, mirnost ali pa situacija, da veš, kam bi želel priti, pomaga, da so stvari ok, a ne, evo, to je. Ker, veš, vsak tebe vidi kot nekoga, ki igra Monopoli s čist praznimi polji in enostavno, da si lahko prvoščaš vse, pa kupaš vse in da je tvoje delo narejeno, ne?
ampak to je veliko več. Ne, potem, ne, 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 to je pa največja, bom rekel, iluzija ali pa... Tako, biti športni direktor. Biti športni direktor, ja, zato ker toliko je dejavnikov, na katere ti nimaš vpliva. A ne? Primer, enega igralca si zdaj vsi želimo. Od mene do trenerja, kluba, vsi. Igralec si ne želi priti v Ljubljano, a veš. Kaj lahko mi zdaj tu naredimo? Ni v moji moči. A ne? Ne vem, primer, poškodbe. Ne moramo vplivati. Budžet, ja, mi nismo eden tistih ekip, mi smo ekipa, ki deluje po principu resne organizacije in firme. Torej, budžet je ta in znotraj tega budžeta lahko operiramo, delamo karkoli, ampak zopet ni to, a veš, da lahko, tako kot je, kot si rekel, Saša, ne vem, kupiš 3 nova igralca, zato ker itak bomo potem od nekje to pokrili, naredili. Ne, ampak je vse preudarno, vsaka poteza razmišljena, vsak evro je treba, bom rekel, gledati na to in znotraj tega najti rešitev. Ne? Ki pa, bom rekel, v situaciji, kjer smo danes mi, ki imamo 5 igralcev poškodovanih, je ni lahko, ne? Je izredno težko. Vsak, ki malo laično spremlja ta šport, si predstavlja tako, da imaš ti ogromen bazen igralcev in da enostavno daš roko not v bazen in potegneš ven, kar želiš. Ne? Ja. Ampak v prvi vrsti, tlele moramo vedeti, da pač Olimpija igra drugi evropski rang, ne? Se pravi, tista najboljše že v štartu poberejo najboljši klubi, ki igrajo Euroligo, potem imaš drugi dejavnik je to, če si igralec sploh želi, tretji dejavnik, koliko denarja imaš na voljo, ja. Potem so tle še druge stvari, mislim, to je toliko enih stvari, da... Glej, samo če te prekinem, pa naredimo analizo tisto, kar je realnost, torej imaš... prvi pool je NBA, a ne? In oni vzamejo pač največ. Itak, ja. Zdaj, drugi del, pa mogoče se bo smešno slišalo, je že G-League. A veš, marsikateri igralec, ki bi v Evropi, na rekovajih, delal razliko, pa bil dober, ne samo za Euroligo, ampak tudi za nas, a ne? Pa govorimo o nižjem delu, raje ostane v G-League, zato ker tam vidi priložnost, ker so povišali salary cap, ker so povišali v bistvu njihove plače in se jim ne splača. Ne? Naslednja stvar, marsikateri Američan, pa bo to si smešno slišalo ali pa čudno slišalo, še vedno dojema Evropo kot, ne vem, tretjo, a veš, ono, kao, ne vem, to je nekje daleč, to še ni toliko razvito, gor, dol, a veš, imajo še vedno ta... Ma še na Kitajsko gre rajš, napijati logistiko. Točno to, a veš, ne, in to je to. In torej, tu že imaš 2 bazena, ki sta iznad sebe. Pol imamo, recimo, Kitajska, pa dajmo reči Japonska, ki zdaj dosti vlaga, ki jemlje te, ki si rekel, glej, gre na Kitajsko, vzame tiste milijone, 6 mesecev odigra, prije nazaj domov in je super. Ne? S 50 PPG, ne? Točno to. Ja. Naslednji, ki se je zdaj pojavil, bom rekel, nov igralec na marketu, aha, pol je Euroliga, ok, Euroliga legit, to si vemo, torej to so že 4, ki so nad nami, zdaj pa je nov igralec na marketu, je pa recimo Avstralija, a ne? Ja, ja. Zakaj? Aha, okay. A veš, zato, ker je krajše prvenstvo, ne? Finančno so se zelo ojačali, a veš, dvignili so se na resen nivo, da pač konkurirajo v teh 6 mesecih, mogoče celo več, ko mi lahko damo v 10 mesecih in se potem igralcu, ravno to, ko govorimo, mogoče bolj splača iti ja. In pridemo že do tega, da zdaj si ti na nekem v 5. bazenu, ker pa zopet nisi v prvih 3 ekipah, kar se budžeta ali pa 5 tiče. A ne? Zato, ker smo nekako vedno pač rekli, da bomo preudarno razmišljali, kako vsako sezono se staviti. In dejansko govorimo zdaj, torej ti si v 5. bazenu, pa še to nekje na sredini ali pa bolj proti pri koncu bazena. A ne? In zdaj, evo, koliko igralcev je tu iznad tega, ki lahko mi operiramo, zberemo, najdemo. A ne? Tako da res ni tako lahko, ko zgleda na prvo. A ne? Sploh se staviti ekipo, drugo pa kaj šele je to, najti igralca, ki paše v sistem. Pa da bi bil pripravljen prit. Ne? Jebeni puzzle, to je to zdaj, kot ko poveš. Ja. Ja, veš, vsak si misel, ej, zakaj niste vzeli Lunga, ki ga je Panathinaikos zdaj, ali pa ne vem, Alba, ali pa ne vem, kdo bolj spustil. Veš, ne? To je že samo po sebi, ej, imam ti Euroligo za ponuditi, ne? A veš, mi igramo normalno na to karto, gledaj, imamo ABA ligo, imamo, ne vem, Eurocup, a ne? Ampak nad nami je 5 bazenov, ki ponujejo bodi si ali denar, ali tekmovanje, ali ne vem, exposure, ki je dosti večji mogoče v tistem momentu od našega, ne? Na kjero karto pa ti igraš poleg recimo teh stvari, ki smo jih zdaj našteli, tako kaj pa ti igralcu ponudaš kot v smislu, ne vem, Ljubljana, urejen klub, mislim, sej imajo vsi Google, no, pa lahko pogugle, ampak na kaj pa ti štartaš? Ker... Čaka, prav moram razkriti svoje adute, kako delam svoj posel. Ne, tako pač rana, pa je na malo klubu, no, kakšno prednost smo v Olimpiji? Ne, glej, sigurno, da smo v 3 letih naredili ogromno, zato ker, če primerjam zdaj s prvim letom, ko enostavno
ni bilo variante, da bom rekel, ne samo ti dvignejo klic, ampak enostavno, ko sem začel govoriti, je to bilo ok, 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 veš, nič ne bo iz tega, to je brez veze, to je že, ne vem, pase, bla, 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 bla. Je zdaj situacija vsaj z tega vidika dosti lažja, ne, dosti lažja, zato ker smo v treh letih, recimo, zopet postavili Ljubljano na neko košarkarsko mapo, zopet so se tle igralci prodali dalje na višji nivo, na boljši nivo, boljše pogodbe, tako dalje in sigurno, da ljudje sedaj sami prepoznajo, da to pa je mogoče ne tako, kot je bilo včasih, na tem še moramo, bom rekel, ta del še moramo izpili dodelati, ampak je to nek development project, a veš, ki teži normalno, da so rezultati, ker morajo biti, ampak hkrati igralec, ki pride sen, ki ostane eno leto z nami, sigurno naslednjo leto v bistvu ima možnost tistega odskoka na višji nivo. Ne? In to sam je rekel si v treh letih, jaz bi tle sam dodal, da je bil v teh treh letih en let pa pol korone. Vemo pa, kaj je absolutno, korona. Absolutno, glej, ampak vseeno, jaz sem, dobro me poznaš, objektivno in realno in ne bežimo od odgovornosti. Tri leta, ena časovnica, v kateri mislim, da smo kot klub naredili ogromno. Od organizacije do tega, da enostavno ima to neko podobo, s katero, bom rekel, smo dobili prepoznavno strani tako Eurolige in pa širše okolice. No. No, tle bi jaz v to formulo bi dodal še Jurico, no? Zaradi tega, ker a veš, vsak, ki pride v Olimpijo, ve, da bo nekaj odnesel tudi od Jurice. Ne? Na ta način, kakor si ti prej Zmagota omenil, pa Obradoviča, pa Mesino, pa vse, jaz mislim, da Jurico dojemajo na podoben način. Ni nekdo, ki ti bo samo rekel, zdaj pa Chris Cross, pa 5-0, 5-5, pa malo trčkarajte, ne? Uh-huh. Jurica ti da veliko več. Ne? Absolutno, mislim, tu govorimo o tej prepoznavnosti kluba, a veš, zato ker pač ne glede na težke momente, ki so v vsaki sezoni, če ti uspeš dokazati okolici, ne, pa zdaj govorim agentom, igralcem, ne vem, na konc koncu tudi novinarjem širom Evrope, da glej, mi imamo kontinuiteto, mi verjamemo v delo trenerja, zato ker je pač ne samo rezultatsko dokazan, ampak tudi na individualnem nivoju, ne, da bo igralec res boljši, da bo to, ne vem, iz 30% gre na 37-38% šut za 3 in te zadeve, to ti daje potem meni moč pa argumente, s katerimi lahko jaz operiram in nekako skušam prepričati igralce, mogoče ki so ciljali na višji nivo ali pa ne vem, so v neki poškodbi, da nekako pridejo k nam in potem izkoristimo ta njihov talent ali pa kvaliteto. Ne? Tako pa, da... Na drugi strani imaš pa še vodstvo. Ne? Ti moraš žonglerati sto enih stvari. Mislim, jaz sem te najprej hotel vprašati, kaj ti je bilo teže biti first PG v ekipi, nekje v Evropi ali to, kar zdaj delaš? Ni. Ja, no, sej, to ja, ni primerljivo. Zdaj mi je jasno. Zdaj je. Plus tega, ne, da pač vsi moramo vedeti, da tudi za mene je to bilo nova situacija, novo okolje, novi odnosi in je pač tudi tle bil potreben nek learning process, nek čas, da aha, v bistvu vse se vsede na svoje, ne? Ker bom rekel, v prvem letu bi mogoče dosti krat reagiral kot bivši igralec ali pa ravno to, ko praviš lider, PG, ko imaš nek močen glas pri vsem tem. Ne? Po pa počasi z leti vidiš, da mogoče ni vedno vse tako. Ne? In zdaj nekak z Jurico je tudi dobro to, ker pač lahko igramo to vlogo good cop, bad cop. Ne? A veš, ker dejansko je ti, da bi vodo, bom rekel, ekipo, pa tu mislim samo ekipo na igrišču, zato ker nad mano oziroma ob meni imam ljudje, ki so res vrhunski v svojem pogledu in to, kar delajo. Ne? Torej, naš office, front office je užitek za delo. Ne? Mislim, res z veseljem vsak dan grem v office, ker so pač vsi ljudje na mestu in vsi dihamo kot eno. Uh-huh. Zdaj pa govorimo o ekipi, kar smo se prej pogovarjali, kjer pa vsak od igralcev ima nek svoj načrt ali pa je zadovoljen, ni zadovoljen, igral dobro, ne dobro. Moraš z trenerjem nekako v koiziji vleči ta voz naprej. Ne? Uh-huh. A gremo zdaj na uno, ta temno stran tvoje karijere. Temno stran, gremo, ajde, zdaj smo ja, se zelo ogreli. Jaz sem tudi bil tam, ja, kar izvoli. Pa ne sem zaradi tega, ker je to neka težka tema, ampak zaradi tega, ker je tudi zanimiva hkrati, no, vsaj tako, kakor jo jaz poznam zaradi tega, yeah. ker se marske je zgodil, no. A snemaš, Ciril? Zamisli, da zdaj, sadi, ja. Sorry. Pozabil sem pritisniti. Sani, kaj se je zgodil? a se kje poškodoval kdaj? A si mi okay? Ne. Samo 13 operacij je bilo. 13, ja. Dej povej, a veš, a so se te poškodbe do ta največja ali pa najtežje nalagale ali je bilo kar naenkrat iznač bam, ok, zdaj smo pa tukaj?
nažalost je bilo kar naenkrat iz nič bam. Pač mene je drugo leto v Ljubljani začelo malo koleno boleti, tako vnetja, ne vem, bolečine od spodaj pod pogačico. In nič strašnega, da bi človek rekel, aha, zdaj pa to, ne vem, alarmantno stanje. No, kaj se zgodi? Mi igramo za Virtus Bologno, igramo v Reggio Calabri. Ne? Jaz dobim ful močen udarec v desno koleno, pa mi pogačico, pač je dislokacija pogačice. Ne? In okej, mi to nekako zrihtamo, tisto leto pač sem potem... Kako to nekako zrih? Terapije, vaje, ne vem, okay. Terapije, vaje. In na koncu sem moral pač ubiti stojiti na artroskopijo, ker se en delček je plavo in je ta povzročil, bom rekel, bolečino pa vnetje. Tisto leto je bil Final Four v Bologni, valjda da mi je to bila želja, da hočem igrati. In jaz nekako se vrnem, odigram ta Final Four. Začne se, bom rekel, playoff italijanske lige in se mi ista stvar zgodi proti Scavolini, v doma igramo in mi v levo koleno dobim udarec in mi isto, a veš, pogačico obrne. Ja. In okej, kaj ćemo zdaj? Poletje je pred mano, vsi mi pravijo, glej, okej, z rehabilitacijo boš to uspel zrihtati, bla, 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 jaz se vrnem nazaj domov, delam celo poletje ko nor, jačanje, delanje gor, dol. Pridem nazaj na priprave, ful dobro pripravljam, kolena so v redu, sedmi dan raztrgam gležen, tako ubijem, zvijem gležen, tak gležen. Ne. In od takrat potem ni bilo več, ok, skos so me kolena bolela, skos so odtekala, skos je bilo to, na kar se odločim pač za operacijo. Doktor Leli v Bologni mi svetuje, da je pač to ful velik posek, ampak da ima res izjemne rezultate, zato ker pač ti nekako nacentrira pogačico v sredino, pač ti imaš probleme s kolenom. Ja, jaz tudi nimam, moje kolena so they're tudi, gone. Tudi, yeah. Vem, ne, a veš, in zdaj v bistvu to je tako, da v, ne vem, v ambijentu, ki smo v bistvu k avto, ki skos žere gume, a ne, a veš, in ti ga moraš nacentrirati, no in on, pri avto je to drugače, pri meni je pač nekako skrajšal mi je ta patelarni ligament, polomili so mi to femor, da so mi stavili eno kost noter, ki drži pogačico na mestu, poglobili te jamice, a veš, kje teče pogačica, narastišče notranjega, tega vastus medialisa so mi skrajšali, zašili na novo. Skratka, totalen remont obeh kolen hkrati, ležim na posli nepremično 42 dni, ker se ne smem premakniti, da se to zagrabi, da se to vsede. Šite. Ja, ja, star si pa 20 let, a veš, ne, in cela karijera je pred tabo, oziroma, ne vem, pač, ne, dejansko potem, ok, začnem počasi z rehabilitacijo, telo mi, bom rekel, preveč celi in enostavno nimam motiona, zato ker so mi te zarastline toliko močne, mi morajo spet lomiti noge, da se ta gibanje povrne. Čaki, kaj? Ja, res, ja. Ja. Šel sem na v bistvu to, da mi zlomijo te zarastline, greš v narkozo, ti naredijo a ne, in potem se pač kao vrne ta motion. Sicer pri meni je to trajalo 6 mesecev, ker se potem zopet so toliko zaraslo trdo vmes. Ja, jaz se ne, toliko nasilen ta podcast. Ne, ja, jaz mislim, da se bomo, ne vem, o V8 motorjih menili. Ja, se pridemo. v glavnem, nekako mi vse to uspe, jaz se vrnem v Krko, v Novo mesto, igramo z, sicer meni je skos, ne, imam tak malo povišeno temperaturo, skos mi je malo slabo, bla, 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 boli me tle od spodaj za znored, ker sem imel, bom rekel, te vijake noter, ne. Doktor mi skos pravi, gledaj, to je normalno, bla, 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 skos sem imel tako za 2 evra kovanca rano od spodaj. In v bistvu po tekmi v Bologni proti Fortitudo, jaz dobim zopet močen udarec tle pod kolenom v tole, kaj že, tibio, ravno tle, ker sem imel, bom rekel, te vijake noter, do poti nazaj domov, meni je noga tako od slona, noga od spodaj, veš, shit. Ne vem, jaz kličem, takrat sem sodeloval z Srženom Đorđevićem, pravim, Đoko, gledaj, nekaj narobe, nogo manj k, ne vem, k slon, gor dol, upismo, to je neka infekcija, gor dol, ajde, gremo na urgenco, pridem gor, me pričaka doktor Štok, Rasto Štok, da, injekcijo not zame to ven, pošle na analizo in kaj je bilo v bistvu sepsa, a ne? Ja. In jaz takrat nisem vedel, jaz sem bil potem zopet v te, kaj že, ortopedski kliniki, sem bil noter 38 dni,
To zdaj govorimo o smrtno nevarni situaciji. Ja, ja, ja. In noben mi ni povedal, pač memiju so zopet povedli, a ne, da dejansko pač morajo videti, če je v sržu kosti, da je to res nevarno, da lahko stanem tudi brez nog. Ampak dejansko, da moramo pač iti na operacijo še enkrat, da to pobrusijo čistijo. No, oni mene odprejo, jaz sem buden in v desnem kolenu sem imel... Zdaj sem čist konec Švica, ko bo dala, ja. 24 koščkov z teh stres faktur, ker sem sam sebi lomil kosto, veš, ne, veš, ker je ta, bom rekel, gnoj oziroma to, ker je bilo zaprto noter... In ti si s tem igral? Ja, jaz sem s tem igral. Ja. Jaz sem skozi govoril, ej, mene boli tako, ko se zaustavim so nožno, kot da me nekdo z nožem ali pa z šaufen cigarom, če smo že pri atmosferci, veš, pikne. Ne. Skratka, glej, mislim, tu je bilo vsega iz svašta. Na koncu, tako kot sem rekel, 36 dni bolnice tle, 6 mesecev antibiotika potem, ko sem prišel ven. Nekje aprila, to je bilo vse pred novim letom, jaz sem prosil edino, da me za novo leto spustijo domov, ker ne bi rad v bolnici praznoval in potem evo, pride nekje april, ker se malo začnem boljše počuti, tudi noge so boljše, imamo tamo in tu grem na, bom rekel, na priprave v San Diego z atletskim klubom od Srđana Đorđevića in do enega maga, ali pa ne vem, to, kar sem vam zaničil zlako, vrača doktor Onglija v Meksiko. Ampak kdo ti je povedal za njega? Za njega mi je povedal v bistvu Daniel Zimmerman, takratni agent Jureta Koširja, da je Eriku Šlopiju recimo pomagal z tole, kaj že, ključnico in da on mi svetuje, glej, to je tvoj zadnj, bom rekel, resource beach, probaj. Ti pa še otrok v bistvu, v smislu pa... Ja, jaz pa 20 let, 21 let stara, veš, ki more, ne vem, bom rekel, edinkrat, ker sem pač res tisto pomislil, glej, to je pa zdaj, to je bilo ravno to, ker sem moral tle na operacijo, da si nisem več, v glavi ni bilo več tisto, veš, igram basket, ne. Bilo je samo, hočem biti zdrav, normalen, 21 letnik, ne. To sem te hotel vprašati, ja. Ja, veš, ker recimo, pa ajde, vam bom pol pokazal slike, recimo prve operacije, ne, ker res tako nesti, pa huda, pa moraš ležati, pa sem pa tja. Nikoli, tudi ko so me prvič dvignili, a veš, na rob posle po 44 dnevih, a ne, pa, te veš, skup padel, ne vem, nisem mogel s prsti pomigati, ker je bilo vse pač prerezano gor dol. Meni niti enkrat ni bilo v glavi ono, ej, jaz ne bom igral basket, ali pa kaj šele, ne bom hodil, a veš. Ne glede, da so takoj po operaciji, aha, to sem pozabil, notraj v operacijski sobi, zato ker pač jaz takrat sem razumel, ampak nisem toliko dobro razumel italijanščino, pa ker je že klub bil v nekih težavah finančnih, kasneje je šel v bankrot, pač Virtus Bologna, je bil zraven Matjaž Smodiš. A ne? Zato sem rekel, glej Smoki, on je moj brat, on je moj oseba, ki mu ful verjamem, gor, sem rekel, prosim te, da si zraven noter, da ne bi bilo karkoli narobe. Ne? In takoj po operaciji pač Smoki prevajo memiju, kaj se je dogajalo, ne? In jaz se spomnim, ko danes, evo, kad sem se zbudil iz, bom rekel, narkoze pa tega, ker meni je bila mama pa sestra sanela, Memija pa ni in prašam, kje je Memi, ne, in čujem v bistvu na vratih, kako... Se pogovarja. Ne, odrasil moški joče, hlipa, a veš, ono, ne, ker ni mogel pit not, ker so mu ravno kar sporočili, da pač nikoli ne bom hodil več normalno, da na basket lahko pozabim, a ne. Pa. A veš, in ja, dosti je bilo teh nekih situacij, ker pač... je, a veš, tako danes... Vsi me poznajo, ne vem, nasmejanega, vsi vejo, ne, ampak zopet, to so stvari, ki ti narijo takega, ker pač posmo in kot družina in prijatelji okrog mene so mi res pomagali, da sem šel skozi vse to in v glavnem, posle začne ta zgodba, jaz grem do doktor Onglija, on je res manijak, ki pač izvaja to terapijo z injekcijami, ne, bla, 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 in mi človek pomaga, no, in tu se je začel ta comeback, ampak pol na žalost, evo, vsako leto je bilo nekaj za popraviti, sicer pol govorimo to o nekih artroskopijah, pa leta 2011 še ena tista velika operacija, to je za temi matičnimi celicami, ki so mi spet vse počistili, prerezali, ne vem, pobrusili gor dol, ampak dejansko, ja, no, to je na kratko opis tega, kar se je vmes dogajalo. No. Star, jaz nisem še imel, to je bilo najbolj napornih 15-20 minut podcasta, jaz sem se prav ni, ne počutim se dobro. Ampak meni je zanimiva ta zgodba s tem vračam, recimo. Ne vem, ja, dej malo povrni, se vrnemo zaradi tega, malo piš situacijo. Glej, dej, to, je, ajde, to je ful zanimivo, to je res dobro. Kako si ti pršel tja, to je res dobro. Kako je to zgledalo. To Sale ve res v detalje, no, to je... A počakamo Cirila, da bo slišal. Jaz sem nervozno. Ne, glej, mene tudi zdaj, sram me je se sleč, ker sem tako moker stavil. Jaz sem za Švico. Zato ne rad govorim o tem, ker mi je res neugodno. Mislim, ono, pa veš, to je nekaj, kar je potlačeno, neki v nek super, ultra, super max prison safety box, ne vem, kako naj rečem.
In vsakič, ko moramo o tem govoriti, mi ni dobro. V glavnem, mi gremo v San Diego, v Carlsbad, tam smo trenirali in jaz se moram v bistvu voziti v Meksiko, v Ensenado, skozi Tijuano do tega gospoda, ne, doktorja. In jaz pridem prvič tja in to je zdaj res iz filma, ono, ne vem, kako bi ti rekel, tista seno se valija, veš, tu so kokoši, tu je, ne vem, prisežen, gled, prisežen. Ta človek bo men rešil kariero. Ja, prisežen ti, ne. In jaz prihajam noter in v čakalnici sedi ena punca, ki je imela tako, kaj iz teh X-menov, a veš, čist črna ta mala, pa ima tak full beli šop laso noter, a ne. Prisežem, ja, 12-13 let stara punca, a ne, in jaz se sedem tam na kauč, ej, čao, čao, ona tako vidi, da sem jaz v strahu, zdaj, veš, kao, ne vem, kaj naj pričakujem, ne. First time here, ja, gor dolni se nekako zapletemo zgodbo, no, ta mala je bila najbolj nadarjena pianistka v Londonu in potem je skozi mezinec fasala artritis, ki se je razširil po celem telesu. Fuck. Ja. In niso več vedeli, kaj, doktori, sem tja, gor, dol, bla, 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 z ful premožna družina, ful to, s privat letalom v Meksiko, so jo v bistvu na tej leseni zadevi pripeljali, ker rekla, jaz nisem mogla več nič. In zdaj sem tu že, ne vem, 3 mesece in doktor Ongli, glej, me rešil, zdaj imam zopet se mi vrnil samo mezinec, bolečina, pa ta artritis je zginil, bla, bla, bla. Jaz, ono, wow. Ja, res wow. In v glavnem, jaz prijem prvič noter, veš, tako in sedi gospod, niž, tak, niži, ful nizek, širok, a veš, tako se mi smeji, me gleda, nek, ono, what, nekako, kaj si ti, daj pokaži, da vidim, jaz dvignem tisto kratke hlače gor, on me gleda, kao, začne žaliti, prokleta budala, kak si pusto, da ti to naredijo, mora bi do mene priti, veš, tako, ja. Ampak na dober, simpatičen način, tako v smislu, jaz čutim iz njegovih besed, ki me žali, stari, jaz ti bom pomagal, a veš, pač, imam rešitev za tebe, ampak bi mogel že prej priti k meni, ker ne, ti ne bi rabil itsko stono. Uglavnem, on si tu na šopa noter in bo ta videla, če pogledate na YouTube, si na šopa tle noter tako enih 15 takih konjskih injekcij. A veš, jaz gledam zdaj tisto, kaj je, ne. Pride do mene, spomnim se, kaj danes starejša gospa Raquel se imenovala, medicinska sestra, tako angel pismo, res v tistem momentu, ko si na posli angel. In ona tako meni, take this, kao, vzajmi te tabletke, jaz, počakamo, ne, ko je frajer zdaj tisto injekcijo, zapiči noter, tako direkt, na suho. In je noter, veš, in zdaj on je noter v kolenu in zdaj je rekel prvo, išče, ja, prvo ti moram razdreti te zarastline, ki so nastale, veš, in ti kopa po kolenu z injekcijo noter in spušča to in obrača injekcijo noter. Ti se tam držiš, glej, gledaš, Raquel je tisto na tabo, veš, ko v filmih, ko gledaš, ko ono luč vidiš tam nekje, ne prisežem stvari, pa ne pretiravam, res, sale ve, ker smo pol, pač tudi tle se pol to izvajalo, no, v glavnem, meni zabije v eno koleno, 12 injekcij, v drugo 12, 13, jaz imam kolena, kada imam 6 trojanskih krofov noter pismo, veš, tisto, me dvignejo gor, jaz ne morem hoditi, a ne, in zdaj mi reče, zdaj pa idi v bazen, tam je bil en džakuzi, v hotel je bil tako enih 800 metrov stran in mene nosijo tja, jaz komaj ne morem stopiti, jaz sem zadet, ne vem, kaj mi je dal, veš, ono, boli me vse. In pravi, zdaj pa začnem delati počepe, oziroma prvo, ko sem stopil dol, rekel, počepni dol. Sem rekel, kako naj počepnem dol, ker jaz ne morem, my range of motion je 2 centa, ne morem, boli me, ne. Ne, počepni dol, moramo razbiti te vzorce, v. In jaz tako hočem po te počepni, frajer pride in me tako dol zabije. Ja, veš, kaj ono, gimnastičarka, trenerka, ki pride, pa ji pomaga, veš. In meni, oh, sorry, in meni naenkrat tisto, fuck, neko, vse gre, veš. In nič, jaz me odnesejo tja do tega džakuzija, bazenčka in jaz zdaj eno uro v tistem bazenčku delam te počepe, ker vidim, fuck, se to gre, veš, se to deluje, ne, gor dol. In v glavnem, gled, jaz sem bil mesec dni tam, enkrat na teden sem se vozil dol, prejemal te injekcije, potem sem treniral z njimi, z atleti, pač tam na stadionu, počasi začenjo nekako zopet gojiti to upanje, ej, to pa bi znalo biti ok, to bi znalo biti dobro. No in pol tisto poletje grem v Denver na Summer Ligo in tu se potem začne ta zgodba, ki sem jo prej opisal z Varezejom, ne, tudi oni mi ponudijo. In potem, da bo zadeva v bistvu tako, mislim, zanimivo, ali pa kaj se dogaja, ni na ključi, a ne. Jaz pridem nazaj domov in pač doktor Rasto Štoku povem za to, pravim,
rastel, gledaj, to je nekak, jaz ne, ti ne morem opisati. On me pa poznal od začetka, ker je pač operiral, pa mi je rešil, bom rekel, noge, ne, in je vedel, kakšne stanje so kolena in kaj jaz lahko in kaj ne. In je potem sam v bistvu šel v Ameriko, je bil, ne vem, 6 mesecev, 3 mesece tam pri njemu, se je učil za to, kar je. Da ne? Je nekaj, ja. Noro. Da je potem začel izvajati le v Sloveniji isto in potem nisem rabil vsako leto leteti v Ameriko na to terapijo, ampak sem nekako imel v bistvu servis tudi doma. No, tako da... Škaj, zdaj tudi veliko boljše razumem to, da ki si ti bil v Denverju, na kakšni točki si bil mentalno. Ja, a veš, da si rekel, ja. A veš, če ti enmu rečeš, ja, se si bil lahko v Denverju ostal, sam sem se odločil, zdaj, ka pa to poveš, ja. Pa sploh, ok, I get it. A veš, to, in tu je še ena stvar, pač, ki ni za podcast, ampak dejansko ena neka obljuba ali pa, ne vem, tista obljuba samim v sebi, pa memijo je bila, gledaj, jaz se bom vrnil igrati, ne vem na kirem nivoju, ampak in tudi on sam je rekel, gledaj, meni je želja, samo da te še enkrat vidim igrati, veš, samo, ne, in tak se je potem začela ta zgodba, veš, samo enkrat, da te še vidim na igrišču v eni tekmi in to mi je dovolj. Stari, in ti si potem bil evropski prvak. Ja, tako da, gledaj, zdaj, ko v bistvu pogledam nazaj, to kar... Stari. Naro. Kaj, Ciril? Ne, nači, mene to res, veš, jaz tudi, mogoče tudi zato, ker sem tu jaz malo lenčkar. A viski imamo, a veš. Ja, sam res. Ampak, če že nekdo sploh razlaga o poškodbah kolenah, mene kar boli, jaz začnem že avtomatično švicati, pa si to tako opisal, a veš. Ne, meni je zanimiv, ker se ti na neki točki obrneš nekim alternativnim variantam. A veš, koliko moraš biti v glavi v bistvu že, pa težko, pa obupa ni prava beseda, ne? Ampak iskati neko pravo rešitev, ki jo ne najdeš mogoče med nekimi v bistvu uveljavljenimi veri, ne? Ma ne, ja. Gled, v mojem primeru ni bilo to, v mojem primeru je bilo to pripravljam se narediti karkoli, ja, veš, tisto američani, whatever it takes, ne? Dobesedno, gled, jaz sem šel na konc sveta, sposodo si je imeli denar, zato biš, da sem sploh lahko šel in to je bilo meni ono, kao, grem, glej, to je zadnja, a veš, da tisto, da si ne moremo očitati, kao, nisem probal vse, da se vrnem nazaj, a ne? In pač, ko imaš enkrat ta mindset, a veš, tudi jaz vem, kako so me ljudje gledali, to se spomnim, tisto, kar me je najbolj bolelo, veš, tako za usmiljenjem, pa kao, bogi, pa to pa ne bogi, stari, jaz se bom vrnil, a veš, kao, vi ne veste, da se bom jaz vrnil, ne? In, se pravim, veš, še preden smo začeli vse skupaj govoriti, dosti kratka vidim zdaj te filme, pa ne vem, motivational speech, pa gor, pa dol. Ej, jaz sem bil to, oziroma jaz sem to dal skozi, veš, tako da jaz točno lahko vem, se povežem, poistovetim s tem načinom razmišljanja, ne, evo. Malo si že nakazal, ker si skup zlezel tam, ker si zgubil v Bistrci na unmu floor metu, v judo, kaj že bilo. Ker si že malo nakazal, uno... Da ja, ta ne odneha, pizda. Ta bora je krepno, ko pa da... Čeprav zgubil je pa tudi na jurišu, ne, tako da... Ja, ja, seri. E, ne, a veš, pa se sem te pa hotel vprašati, če si imel kakšno hudo obžalovanje, ne, in če tega ne bi naredil, bilo to največje obžalovanje tvoje kariere, sploh. Če ne bi rekel, ok, jaz sem za ta ekstremen korak. Ja. Če se to ne bi zgodilo vprašanje, kam bi šel, kaj bi bilo s tabo, ne? Točno to. Pa kakšen, v bistvu, kakšen človek pa moški bi bil ti danes. Ker to se pol začne, a veš, na zaporedje enih stvari se začne dogajati, ker te pol life lahko odpele čist drugo, stari. Čist drugo. Mislim, gledaj, res na ključe ali pa vse, kar se mi je zgodilo v tistem obdobju, ne, je tako, ej, ko da je nekdo pošiljal ljudi v moj life v tistem momentu, ne, pač po operaciji, torej prvo noč, ko grem ven z mojim najboljšim frendom Filipom, tam spoznam Simono, ženo, a veš, ne vem, potem se zgodi to, ne vem, agent od Jureta Košira mi pošlje v Ensenado v Meksiko, da mi reši kariero, a veš, ne vem. Potem se pojavi v mojem življenju, ne vem, Miki Starčević, trener, ki je potem bil z mano 10 let, ki je delal z mano individualno, mentalno me pripravilo, pomagal, veš. Mislim, tako, pa zopet, na prvo z Mikijom, tako mi je bilo ono, no go, a veš, ne. In potem je to preraslo v neko, ne father, son figure, ampak isto, veš, tako, kako da sem imel, bom rekel, memija sabo, ne. V glavnem, zato pravim, a veš, jaz ne verjam v naključe, verjam, da se vse zgodi z razlogom, a ne. In tisto, kar ljudje govorijo, kaj misliš, kaj prikličeš, to se ti zgodi, to je res, a veš, ne. Ej, dejmo malo prešaltati. No. Dejmo čakaj, malo, no. Jaz še ne bi. Ja, dejmo, jaz sem še nekaj, ker me zanima. A veš kam, mislim, jaz sem sam preveril telefon. Rad bi, da tudi še kdo sliši. A veš, Sani, ti si tudi zaradi tega, ker ti je mogoče manjko to neko obdobje v karieri, ta tekmovalen, to, ko si se poberil, pa si se vračal v basketu, mogoče si tudi zaradi tega pol podaljševal svojo kariero, ne? Ja.
pa si na vsak način želel igrati. Tudi te tvoji konci neke karijere so bili zanimivi. No? Vem, da si šel na različne konce sveta. A te je basket gnal ali kaj te je gnal? Igra me je gnala. Igra, ja, igra me je gnala. Veš, men, recimo jaz danes ne igram basketa, zato ker ne uživam v njem in ne morem tekmovati. A veš, tudi, zdaj govorim zopet, vedno se to si dobro rekel preko trenerji, govorim isto ko o sebi. Govorim, to sta Jekyll in Hyde. A veš, eno je ta igra, a ne, ki je meni všeč, torej, da se igram, da sem zopet otrok, tisti, ki je na igrišču v Slovenski Bistrici, a ne? Drugo je pa ta tekmovalnost, ki pač ne znam zgubiti. Mislim, jaz sem res tisto bad loser, a veš, in zaradi tega raje ne igram, a ne? Karkoli, zdaj, če boš rekel ping-pong, a veš, pač imam zopet anekdoto, ne vem, z bratom od žene, igramo ping-pong na morju in frajer je bivši, ono, profesionalec, tenisač, veš, in jaz zgubim in jaz se tri dni ne pogovarjam z njim na morju, veš, zato ker je trikrat, ne vem, v mrežico, od ovo piko, ne, ali pa ne vem, na to, pa si mislim, pa dajmo del, a veš, kao, ne, evo, to sem jaz, ne. Ampak vse to so normalni vzorci, to je, ja, ampak, to je Luka veš, Dončić, to je Dražen točno, Petrović. Točno to, a veš, ne vem, karte, monopoli, mi doma nismo končali eno igro človek knezi, se, ni dokončana, ni zapisano, veš, da so Bečirovići dokončali en človek knezi, se, ker to je, kockice, ovo, ono, in to je del mene, veš, pač to zmagovanje, ampak krati pa igra, ne, jaz ko pogledam košarko, to je najlepši šport na svetu, to ne more nič priti blizu, zato ker je toliko ene lepote, izražanja, baleta, atletike, ne vem, IQ-ja, a veš, jaz na to tak gledam, veš, kot neko poezijo, a ne, ono, simfonijo, evo, zakaj je bila simfonija, zato ker je to nek motion, ki se dogaja, a veš, res tako, baletno, no, in ja, sam si rekel, zakaj me je to gnalo, pač Iran je bil, je bilo čisto na ključe, veš, Iran je bila, bom rekel, neka zajebancija, jaz sem obiskal Memija, ki je bil takrat selektor iranske reprezentance v Istanbulu, zraven je bil predsednik enega kluba, pa še predsednik, trener enega drugega kluba, ne, in oni so meni za eno večerjo, pač, ej, a si ti kdaj razmišljal, da bi prišel igrati v Iran? A ne? Nikol, valjda, ja. Ne. In jaz sem ono, kar tak sem, pač, da zdaj ne užalim nobenega nikoli, ne pravim, ej, a igrate na dva koša ali na tri, veš kao? Ker če igrate na tri, pol ne, če pa je na dva, pol pa ja, ne, veš, in valjda, Mem je tu, tam je bil res ono bok, zapisan pri njih vrhunsko in jaz pravim, ja, zakaj pa ne, ne. In če sedem dni meni, Memi kliče, ej, ne boš verjel, kaj, ponudbo ti bojo poslali, kako ponudbo, o čem govoriš, kje, kaj, ja, da priješ igrati v Iran, ne, pa spravim, stari, jaz sem to rekel, veš, ono, iz vljudnosti, ne, ja, ja. In zdaj on meni, ej, kaj naj jim rečem, pa rekel, ne vem, pač reči, karkoli hočeš, veš, ko, okej, ne skrbim mesto, veš, in eto ti, čez, ne vem, 14 dni, mene spet Memi kliče, ono, kao, ej, imam ponudbo, si pripravljen. Ja. In bam, in jaz ono, zajebavaš, veš, kao, nič, pridem jaz dol, a veš, pridem dol in zdaj, res, drug svet, a ne, tudi druga košarka, drugo dojemanje košarke gor dol in jaz sedaj na treni igram, tisti tryout, kao period, vamo tamo, valjda, bom rekel, narekovajih, valjda, dominiraš, ne, to je čist drugo neko, ne, oni so bili tisto, va, ta res gor dol in pol sem pač ostal dol in smo v tem klubu, pa Petro Šimi, oni so v 20 letih za vsemi res so bila velika imena tam, niso uspeli osvojiti prvenstvo, mi smo tisto leto po 20 letih osvojili prvenstvo, ne, tako da zgodbe iz Irana, pa ti najboljše veš, meni je to država, ki je res tako v takratnem času, zdaj vem, da je drugače, je bila storjena največja krivica ravno s tem ameriškim medijskim predstavljanjem, da so oni, ne vem, divjaki, da je tam, bom rekel, kaos, da je nevarno. To je čista laž, veš. Mislim, kasneje se mi je pridružil tam Jasmin Hukićevo in Marko Milić. In če prašate naš tri, to so najbolj prijazni, najbolj izobraženi, najbolj mirni ljudje in res neka zibelka civilizacije, jo začutiš tam, a ne, veš. In zopet ena anekdota, mi smo na kosilu, zdaj, a veš, jaz, Memi, Milko, Huka, tale Francisco Elson, Fajardo, en Španec, pa še nekdo je bil zraven, en Srb, ne morem se spomniti njegovega imena in zdaj, Memi ima rojstni dan in mi se zajebavamo, veš, deremo, ne vem, in zdaj vsi, ki poznajo Marka Milića, vejo, da je to zelo glasna oseba, ha, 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 ihu, ki pa skoš čipa, pa zvija, pa sem pa tjane. In zdaj mi smo se tu sprostili in pač res je veselo, a ne? Yeah. In v enem momentu tak pride lasnik restauracije in tak pravi gospod coach, kao ker njega oni coach kličejo tam, ne?
kao, jaz bi vas prosil, veš, če se lahko grete kregat ven, ker se ostali gosti pritožujejo, ne? Ja, in on tak, ej, se ne kregamo, veš, kao, ne, sam ste ful glasni, ful ste agresivni, pa on pravi, ej, mi se veselimo. Veš, jaz zdaj tiho govorim, ker yeah. oni vsi yeah, tako yeah. govorijo, veš, kao, yeah. ti greš tja na čaj in on je tako, hello, how are you okay? Veš, ono, še yeah. petati izkosne, yeah. mi pa, divaki. V glavnem, res, Iran je bila za mene fenomenalna izkušnja, razen v bistvu del, kjer smo živeli, ker smo živeli v sred ničesar in middle of nowhere, tako res ono nula od nule. To je bila neka naftna družba, ja. Ki je v bistvu, oni so igrali za zaposlene v tej naftni tako, družbi. Ne? Tako, mi smo bili Cirque du Soleil, veš, so zaposlene. Ja, ja, ja. In v glavnem, mi smo živeli z delavci, v bistvu to je bilo zgrajeno 1965, ne vem, za Japonce, ki so prišli postaviti tovarno in jih naučiti in tu so te njihovi inženjeri pa to živeli. Kaj nek delavski dom. Kaj delavski dom, ja, točno tako, ja. Mi smo ga imenovali dijaški dom, ne, ja, veš, kao, jaz pa kuka. In ti bi šel v menzo in s tistim pladnjem, tu je bil delavc, pisa, ker se je malo ču, a ne, ti bi pa ti šel tisti pladnj z njim in pljas, a veš, ko. A da ne. Ja, ja, res. Ampak še zmer najboljše izkušnje. Ne, ne, glej, najboljše, igrali smo poker, evo, recimo, veš, tam, ok, Islamic Republic of Iran, ni kockanje, ni tega, igramo poker za maški od vode, veš, torej vse, kar pijemo, ščuvamo za maške, da priješ pol z žetončki za maške, ne, in zdaj, jaz pa huka ne bi bila, jaz pa huka, če ne bi, veš, huka me v žepu žetončke, da me zalaga zraven, pa sproti pije vodo, pa mi kar meče. A take fore, ne, ni bilo interneta, torej kačeš, gledaš neke serije, knjige, mislim, čist totalno drugačen lifestyle, ni bilo, veš, odrezan od kapitalizma, od materializma totalno in zopet dobiš eno širšo sliko življenja, a ne? Ja, ja, tako si širiš obzorja. Same to je fajn tudi, ker pol to lahko naprej prenašaš, ne? Veš, kaj meni recimo fajn, ker grem dost po svetu pa vidim, pa se mi zdi, da seveda to meni ogromen da pa tebe, ampak stari, ti imaš otroke, ne? Ja. Ne lahko poveš, ja, mislim, kako je pa kje druge. Ja. Jaz se spomnim, ker sem bil jaz otroke, moja mati je živela 11 let v Švici. Ja. Veš, pa že takrat ti bo eno pogled v čist drugo kulturo, ja, način življenja, ne? In to ti je ogromen tebe, da pa vsem tistim, ki jih ti pol izobražuješ naprej, ne, stari? To, zaradi tega bi jaz dan še zadnji evro dal za potovanja, za družinska potovanja, res, ker to mi pa toliko pomeni, ker otrokom odpreš oči pa jim pokažeš malo izven teh. Jaz mislim, da je to največja vrednost danes, da res lahko ponudiš recimo otroku pogled, ker eno je, veš, kaj jaz govorim o tem, ne? Uh-huh. Drugo je, ko on sam vidi do jame. Ja, ja. Tako ja. Da, točno to. To je to. Ej, jaz imam en mogoče malo hecno vprašanje. Se lahko, da nimaš odgovora, ampak se vse, dostkrat v NBA-ju ponovat to vidiš, no? Ker tako uno, ko pride kakšen rookie v NBA, pa imaš welcome to the league moment, ne vem, a Shaq čez njega zakuca, LeBron mu nekaj v faco spusti, a si ti imel welcome to the league moment, mogoče, a veš, kar tle v Sloveniji, ko si mogoče naredil prestop, pa ne vem, ti je mogoče tovornik dal 62 pik, a si imel ti, tako si izmišljujem zdaj, a si imel ti kdaj moment, ko je kdo, a veš, ko te je malo po šolu, uno, evo, mulj, sem tako, da veš, kje si zdaj, pa tako. Mislim, tako direktno, kot zdaj ti opisuješ, ne. Veš, sem pa imel recimo learning process, ravno, ki si ga omenil, Matjaža Tovornika Digla, ne. Ja. Je ena boljših zgodb v Laškem, a veš, jaz prijem tja 16 let star, zdaj sem valjda tisto, mislim si vedno za sebe, da sem dober, ampak ne. Ja. In mene zdaj Digl pokliče, pravi, Sani, veš, mene zdaj ful ono, pritiskajo, skozi je overplay na meni, jaz, ko prijem iz bloka, mene more žoga tam čakati, a veš, gor, dol, vse ko Digl ne skrbi, vse razumem, gor, dol. In zdaj imamo ta, bom rekel, two down, diamond, a ne, postavitev, ker on izbira, na katero stran bo šel, in valjda on začne šprintati v eno stran, da dobi žogo, jaz me tem med nogami za hrbtom, rolling, veš, ono, kde... In zdaj on pride ven in jaz mu podam, a ne, yeah. Valjda sem zamudil 2 sekunde spodajal, ne, timing yeah. nula, ne, a veš, zdaj, ne. In on pride do mene tako in pravi, ne, vse sem ti rekel, veš, jaz, ko so roke že tako, ko bo že videl, žoga že mora leteti, mora že biti tam, da jaz, ko pridem, veš, je to. Te zadane Apex. Ja. Ne, točno, Apex, ja, jaz. Mam to, res gor dol. In zdaj zopet igramo, cap, on zopet laufa. Jaz tako, a veš, zdaj, tako, ko se mi dva pogledamo, yeah. tisti luk, a veš, yeah. jaz jo podam, on pa meni, in žoga leti, žoga leti in sam v aut, tako Andrej urle po roke, pljasne, jaz ga gledam, ka, in tako,
pijati mater na mali, to mi je žena učio podajati. Ja, viš, sad yeah. bi umenjan, svoj se kod danes menjava, pipan, kaj podaješ u avuci? Če pa je ni prijavio, ma prepozn si. Krpusto. Ja, res, frajer, krpusto žogo, tako umakal se in sam šla. To mi je žena učio podajati mali. To je bil en, ne vem, welcome to the league moment, ne. Drugi je pa bil recimo, kaj ja zem, isto v Laškem, dejansko, ki so me pač naučili, kako zadovoljiti vse te ege. A ne, imaš, na eni strani imaš Digla, ki se mu trese v roke, če mu podaš. Ne. Z druga stran prihaja Miljan Goljović, najboljši strelec, veš, tisto žoga, žoga, žoga. Ne. Od spoda imam pa Mileto pokojnega Lisico, evo, k, pač krivo Čeh, če mu nisem dal žoge. A ne. In stari moj enkrat, a veš, mi igramo Sežano doma, in se spomnim, kaj danes, napeta tekma imamo tam in zdaj zadnja akcija, jaz prebijem, pa dam Lisici, pa Lijo da faul, pa koš, s penalom zmagamo, a ne? In zdaj mi hodimo v garderobo, a veš, in jaz čujem neka šepetanja, veš, jaz ono, zmagali smo, super, je, gremo, yeah. veš, kaj, tako, ne? In prijemo v garderobo in sedeli smo tako, Digel, jaz, Lijo, Goljo, Erči Drakšič, čez je bil, ne vem, Saša Dončić, in zdaj Ali pride noter in on je zgledal na čud, da je neko bilo nezadovoljstvo, jaz tega nisem vedel, veš, kaj, in zdaj Ali tako, ajde, ne bomo nič govorili, rešili smo se, dajmo roke, in zdaj smo ono, nič sluteč, se stanemo, veš, kaj, dam roke, ne, sam naenkrat se Lijo obrne proti meni, kaj. A ti mali, pa me zgrabi tako, pa me dvigne gor, veš, zdaj, vsi skočijo, ne, v tistem momentu, kao, Donke, Jerči, to, kao, in on zdaj drži se, ti mali, ako mi još jednom ne dodaš, kao, kad ti kažem, kad ti tražim, ovo, in me zdaj drži tako, veš, ono, kri, popokane žilice, a ne, kao, ako mi ne dodaš, jes, ono, se tresem, stari moj, ne, veš, ubit ću i tebe i ovo, veš, ono, hardcore, ne, in zdaj on mene tak spusti dol, ali ajde, ajde, Lijo, smiri se, kao sve, ok, imamo tamo, jaz se sedem dola, veš, tiste momentu. In tako on se vsede zraven mene, jaz se vstanem, zdaj, jaz si završio, kao. Yeah. In se obrnem po garderobi, to je bil moj welcome to the league moment, veš, in se obrnem proti garderobi, zdaj pa mi je dost, kao, 16 let sem star. Yeah. Zdaj, ko, tišče žogo, tišče žogo, tišče žogo, nijam pet žog na plejo, kao, kaj vič hočete od mene? Sem rekel, še enkrat mi nekdo zagrozi, enkrat me še takne nekdo. Ma cela moja familija bo prišla tu, vas bo zravnala vse, ti je jasno. A veš, tako, ti je jasno, Lijo, ti je jasno. In tako v tistem momentu, kao on mene gleda, sem rekel, ne zajbam se, jemen ću me mater sema, veš, kao 16 let otrok, pizna. In zdaj grem tako izven garderobe, za putnem vrata, kao si mislim, ej, dobro, evo, veš, kao, to, pridem do fizioterapeuta, se vsedem. Kr da enkrat isti šok. A res? Kaj sem naredil, zdaj me bojo ubili. Od takrat sem imel respekt, Lijo me je brano tisto do smrti, Tovornik isto, Digl, sta bila moja ona dva bodyguarda, res, to je bilo, evo, to je bil moj tisti moment, veš, kad sem se postavil. Oh, kaj bi dol, da bi videl une fate. Ne, res, res, prisežem, stari, ampak jaz prijem, ta, Mišo Aranđelović, naš fizioterapeut, prijem do njega, ajde, mali, kaj si vredu, ja, vredu sam, se vsedem. Gotov. Veš, ono, kad se ti u auto nekaj zgodi, pa se ti odrešio noga, yeah. Ti to, fuck, I'm alive. Godo, the best. Godo. Evo, to je... Čakaj, avto imaš prd, ali kaj? Ne, ne, ne. To pa je res ne, stari. Sam elektrika. Jaz sploh ne vem, kaj ne prašam, zdaj sem še pod otišel prejšnji mislim, zgodb. Ja, ne, no, pa dejmo naresti to tranzicijo na avto. Jaz mislim, Sani, da teb, ti si, prej si govoril, koliko si tekmovalen, koliko imaš to v sebi, koliko imaš te neke energije, ki jo moraš dati ven iz sebe. Vem, da so avti ena taka stvar, ki te drajva. So. Ne bom lagal, so. To je moja druga ljubezen, hobi. Ne vem, vse sam veš, Sale, koliko se pogovarjamo o tem, koliko te kličem, gnjavim. Stari, veš... To že jaz vem. Ja, evo, evo. To že jaz vem, pa te ne vidim velikrat. Ne vem. Ej, začelo se pa zopet z, ne boš verjel, z memijem. Ne? Slučajno je gospod v Makedoniji, ne vem, kupo 944, ko rdečo, tako out of nowhere, ja, ja, ja. In jaz sem bil takrat star 15 let in kao, valjda, ko bom 18 let star, mi boš to dal zapeljati, valjda, nismo dočakali tega momenta, ne, ker se že vmes prodal avto. Yeah. Ampak takrat je nekaj se v meni spremenilo. Prej spoh nisem bil, pač imeli smo dobre, slabe avte, ni važno, veš, ono, yeah. ne. Ampak nikoli nisem doživljal avto kot nekaj, do tistega momenta, ko on ni pač
kupo ta avto in se spomnim, ko danes, posebno veš tisto avto fotomarket v Italiji, veš tisti debeli, ko so oglasi, pa gledaš, pa gledaš, pa posebno, ne vem, si želel Dodge-a, pa Mitsubishi-a 3000, tisto GT, vse to, oh, to bo imel, ko bomo snaj star, to bo imel. In dejansko tu se je nekako začela ta ljubezen, ker meni res ni na avte, jaz pa sem nor na avte. Meni je to, veš, tisto, ne vem, pa ne zdaj, veš, ljudje mislijo, nekdo se postavlja za avti, pa ne vem. Uh-huh. Evo, Sale ve, pa ti tudi. Jaz dejansko vem pač res dosti. Sale in, ga hoče voziti. In me zanima, jaz ga hočem voziti, ja. Jaz hočem ono, da gremo harta, veš, da vidimo, kje so limiti. Pokaži mi, kje so limiti, pa da jaz probam potem priti do tega. Tako da, evo, to je neka res tista ljubezen, pa ta adrenalin, ki je Sale rekel, da moram dati ven iz sebe, sicer zajde oče dveh otrok, bolj odgovoren, bolj to, ampak še vedno. Če se le da, ko se da v zaprtih ali pa ne, bi nekak mi je to še vedno tisti feeling wow. A ni hecen, kako lahko eno tako spremembo naredi ena točka v lajfu, a veš? No. Že ene točke, ja, razumem neki športni avti, pa to, opa. Evo, za srečo. Jaz sem razburjen na to, ne se vse. Ampak hočem reči, pa se pa zgodi en moment, pa to v tep naredi klik, takrat naprej pa opazaš tudi detajle, pa začneš na ulici tudi opažaš stvari, ki jih mogoče prej nisi, pa to. To so te momenti v lajfu, stari. Ka, a imaš najljubši avto, ali pa a si kdaj imel najljubši avto, kva si želiš, ali kva? Pa mislim, najljubši avto, ne vem, veš, jaz sem ko otrok v trgovini z igračami, veš, tistem momentu, ko začutim, kar hočem, ne vem, nekako si želim to potrebo izpolniti. Ne? Pač imel sem jih ogromno, res dosti avto, najboljši, ne vem. Ej, kaj je bil pa ta prvi res hud avto, ki si si ga? C70 T5R. A resno? Ja, to je bil moj prvi avto. Ja. To je bil moj dream car takrat, tako, ono, by far. In potem je prišel M3, a ne? M3-a, zamisli zdaj to, v bistvu stojim na semaforju in do mene se pripelje M3 in kao valjda tisto, imamo to, a ne. Po gasu zraven mene je bila sestra in pičimo in tekmujemo tam, a veš tam v Mariboru na izhodu, vem, ki je pač tisti ribnik zraven na koncu, ki je industrijska cona, ja, desna, levo. Ja. Ne, gremo proti Bistrci nazaj, a veš. Aha. In zdaj mi dva tekmujemo, stari moj, in njega začne zanašati. In ga, ja, in ga vrže na ograjo. A ja, je bil kreš? Ja, kreš je bil, čisti kreš. Ja, imam sanela, bila zraven, tako. In v tistem momentu sem rekel, ej, nikoli ne bom kupil M3-a. Ok, to mine pol dve leti, grem v Bolonjo, hočem M3-a na vsako ceno, grem na testno vožnjo, veš, pa mem izraven, ne, veš, kao, glej, zdaj bom dal C-a noter, bom vzel M-a, vamo tamo, ok, in me na testni vožnji obrne, pravi, ne boš tega kupo, to je. In do danes pa sem imel vse M5-ice, ampak ja. M3-a še nisem imel. ker M5 te ne obrne. Ja, ker M5 te ne, no, M5 me je tudi, sem tudi imel srečo, več sreče kot pameti, ja. Tako da glej, dejansko ne vem, če bi mogel za en avto izbrati, mogoče to bila Porsche Panamera, da je nekak, ajde bom rekel, zadovoljila v tistem momentu vse moje potrebe, torej da je prostorno, familija, ne vem, dober avto, hiter avto, pa še vedno... Sport turizmo ali... Ja, sport turizmo je bila želja, ampak se on ve, ampak ne, navadna, pa pol sem imel v bistvu še GTS-ko, ampak za zelo kratek čas. Ne. Avto, ki me pa najbolj bom razočaral v tistem momentu, pa ne bož vrejo, je pa 997 Turbo. A res? Ja. Zakaj? Za Turbo Legom. Ja. Tako, veš, ni tisti pravi Porsche, to je v mojih očeh, sorry Porsche, a veš, avto, ki mi je naj, in sem ga po enem mesecu v bistvu je šel. A ti jaz moj, moj način razmišljanja, ker se teh Porscheov tiče, jaz tako, te turboti, respekt, to so space shuttle, ja. Tudi ko gre, stari, to je toliko gripa, ampak jaz, ko pohodim gas, slišim, ja, ni tisto. Ker se usedeš pa, a veš, ne vem, ali RS, ali pa pustimo RS, ki je drugega, mogoče kakšen manjši, ampak kakšen atmosferc, pa ki se tist motor zadere. Ja, gre čist drugo. To je čist drug feeling in meni to recimo manjka. Tako maksimalen rešpekt do turbata. No? Turbak je odličen dvoličnež, ne? Ja, seveda. A veš, in tistim, ki to paše, ne, pa tudi daily driver je lahko konc koncov, ne, jaz se spomnim, jaz sem šel, stanovim, sem šel v Maribor, pa sem jo uporabil, se spomnim, pod 10 sem jih, da sem jo uporabil. Ko sem se lih testiral, sem se
a veš, kako razen, zgleda tak avto za vsak dan? Razen, ko smo lončala. Ja, sam ne, to si ti, že ti si rekel, ti se rad voziš, stari. Ja, ne? Ja, ja. In to je to, stari, ja. Če se ti rad voziš, pol ne iščeš tega, kar si rekel. No, za vsak, ja. Ti bi rad nekaj, kar ti takrat da to, kar ti rabaš. Točno to. Ne pa, da iščeš to. Ne? Pol un pospešek, 3,5 do 100, sploh ne pomeni to. Ne. Sam tisti feeling, a veš, recimo, aha, da si eno z avtom, da ga obvladaš, da čutiš nek feedback, glej, jaz imam to, veš, to, kar rečemo. Ne? Recimo, ko govorimo o zvoku, pač za mene osebno sem imel SL55 AMG, ne? Stari. Eden boljših in tu je tisto AMG, kar rečeš, oh, veš, ja. Ker ko bi ga zjutraj vžgal, ne vem, sosed v Atenah je rekel, stari moja, res, veš, kao, ali pa če bi prišel pozno domov, a, res, ja, ja. A ga lahko parkiraš, ne vem, niže dol, tako da vsak avto ti da nekaj, ne, tisto in zdaj je samo odvisno, v kateri fazi življenja si pa kaj iščeš, ja. Evo. A pa Maseratija si imel? Ne, Maseratija nisem nikoli. Ne bi po moje zvok, ja. Stari. Ja, ja. To sem bil zelo blizu s tabo, evo, tisto, unak, se spomnim, nakup. Si, ja, da si imel, ja. Ne si ga nekaj oči, ja, pa pol, ja. To so te avte, stari. Ampak še kaj prej, dobro, ker si v M3 razlagal, ne, kaj, na kaj sem se spomnil. Ker sem igral ne parkrat basket z Samotom Udrihom, Gorošem, ja. Petru. In jaz, ker sem šel pod koš in če bi on spod, jaz sem itak sem zajebil. On jebeni polaganje in on se je vedno zadrl za mano. Strah je prasica! Res je, res je, res je. In to je bilo vedno. Ali je bilo Mouse in the House, ja. Ki sem, ki me je naguzil, ja. Ali pa strah je prasica. Ja. To je pa avto tudi tako. En avto te zaznamuje, ja. Stari, pa se ne boš nikoli dober. A veš, nikoli te ne bo čist ne, tak feeling, kot boš vedno ga imaš tle od zade, veš, kao, kaj se lahko zgodi. A veš, in pač meni je pri tem M3-u res ostalo tisto, ej, mene obrnilo, človeka je imel res nesrečo, tako orang nesrečo pred mano in je vedno ta rešpekt do njega. Ne? Zato je pa Sanjo zdaj všeč M3 X-Drive. Tak, ja. Ja, Touring. Ja. Zdaj ja. Pridek. Oh, ja. Ja, res. Oh, the best. V glavnem, to je to. Ful dober. Ne vem. Jaz hotel sem ga vprašal še zadnje atmosfersko vprašanje, ampak mislim, da si odgovoril na ne. Ajde. Ja, kjer je bil tvoj prvi avto? A ja, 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 to je bil, res to je pa bila ono ljubezen na prvi pogled, a veš, tiste linije malo, ajmo reči, pa še zelen je bil, tisto Aston Martin kava varianta, zdaj bom jaz nekaj skopiral. In avto, ki mi je verjetno res tako najbolj ostal pri srcu, sicer tisti prednji pogon, pa ker dvigne ga, pa turbo, to, ko govoriš, glisira, ne, ni glih handle lut, ampak ja, nekako mi je, ta avto mi je ostal. Čaki, to si ga v Italiji kupil? Pa ne, to sem ga, to sem, v bistvu so mi ga za moj rojstni dan, so mi naredili presenečenje, pač oni so vedeli, da si jaz ta avto želim, oziroma, da si ga kupil. Ja, in pol je bilo tisto, jaz pravim doma, hej, ne morem verjeti, prodali so avto, veš, a 19. maj, rojsten dan, ne vem, 15. ga ni več, a ne, kao, ne mogu. Hej, uprosim, pa kje sem zgrešil, kjer avto je to? Ta, Volvo. Volvo. A ja, prvo, ta je bil ja, to prvo. Ja, ja, ta je bil, ta je bil, ja. Mislim, prvo je bila Xara od Olimpije, ja, ne, veš, ja, kao, ja, klubski avto, ja. To ne šteje, ampak tako, moj prvi je bil ta, ne. Drugače pa ena huda zadeva, ki mi je ostala isto tako, je bila pa tale Porsche Boxster prvi predelava Gambala. Ja. Uf, Gambala, delala lane. Ja, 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 ja. Vse posod imam neke slike od teh avto. Recimo 993-4S je tudi bil en avto, ki je bil mi ono, wow. Ne. Ene par slik bomo linkali od spodi pod podcast. No, sicer jih moram najti. Aj, to boš zbrsko, pa linkali bomo video od unga vrača. Ja, to bomo to res, mislim, da je sedaj pokojni, ampak imaš na YouTube, boš najdo sigurno. Ja, to bomo li. In frajer, no, tisto nisem dokončal, tako vsako injekcijo, ko je dal vem, pa šikne injekcijo, tako, yeah. What's your last name again? Pa jaz tak, Bečirovič. Be from downtown. Pa jih je meto. Pa jih je meto v koš, pa zadanet, ja, res, budala, veš, kao, ni mogo reči Bečirovič, ali kao, be from downtown, kao. V glavnem, evo. Oh, ej, be from downtown. Lej, uro 40. Hvala, dobri ko si prišel. Dobri smo, ful dobro. Jaz mislim, da bi lahko zdaj to 4-5 ur vlekel. Ja, res lahko bi šli, a veš, ono, jaz imam še 100 debilnih vprašanj. Mogoče boš pa še kdaj nazaj prišel. A veš, to je tisto, ko si me prej vprašal. Ej, kiri tim ti je bil najboljši? To je ta vajpa, ne? Ja, se lahko sedeš zdaj, pa ajde, gremo. Ja, to je zdaj, ja, pa daj mi povej optimalno slovensko repko. Pa gremo sam 90-te, pa pol 20-te. Kjer mu je bilo najbolj zajeban? Kjer mu si, a veš? A veš, kaj je meni ultima želja? Tako, zraven Sanja posešene par takih, a veš,
imajo neke anekdote, uh-huh. basketaške. Tako, recimo, ne, Milkota smo ne vem kolikrat omenili. Yeah, veš, yeah. pa Milkota posedamo zraven. Pa še koga. Oh, pa sam prižgemo mikrofon, midva si tam kokice narediva in, in pičimo. To bi bilo pa res, ono, tudi za mene, evo, želja enkrat, da se tako najdemo, mogoče da naredimo prvo tak censored varianto za nas. Daj, gremo, pa gremo v neko okolje. Pa tako, gremo v neko okolje. Ja, tako, ne tle pri nas v pisarne, ampak se, v Tivoli recimo, no? Ali pa ne vem. Glej, z veseljem, z veseljem. Stari, kar naenkrat ti je pula ideja. Aha, veš kaj, na tvoje vprašanje, da odgovorim, kdo, ja. Proti kom je bilo najtežje igrati. Ajde, daj pa. Glej, dve zgodbi sta. Eno je, igramo Olimpija, pa Virtus. In moj tudi pokojni menadžer Maurizio Balducci mi pravi, glej, super sezono imaš, ovo, ono, top, brojke, čudo, vamo tamo, sam... Zdaj je pa to, veš, ko gledam, ono, kaj ti govoriš, tali? Ti si moj agent, veš, ti moš meni, uh-huh. je rekel, veš, na drugi strani je Alessandro Abbio, Picchio, pa imaš Bonora, pa Jariči, pa to. Jaz ga gledam, tako sem rekel, Maurizio, vse pod 20, kao, yeah. on mi, vse nad 20, on ju, ne, in je bilo 26, pa 27, pa 27, 29, v dveh tekma, ne, in on prija tako do mene, kao, ti si nore, kak smo lahko to rečeš, razmišljaš, sem rekel, zato pač, ker verjamem v sebe, ne. Uh-huh. No, in zdaj prihajam pa do človeka, ki pa mu nisem mogel preko polovice igrišča priti, to je bil pa Andrea Meneghin. Meneghin, ljudje, ja, mi smo v Vareze v svoji igravci in to je pa za moje pojme bil najboljši sklop atletike, uh-huh. prljavosti, tako drskosti, pa veš, ko človek uživa v tem, da te tepe. Ja. Veš, ko je tako, ne bom rekel bad boys, Detroit Pistons, ampak ja, a veš, tako. Ja. In on se en trening napali, sicer je takrat že imel ful težave z kolkom, ker uh-huh. je pol tudi nehal, 3 mesece v sezono je pač rekel, ne morem več. In pač en dan pride, je rekel, dan sem pa jaz, a veš. Sem rekel, si vzel tablete, ja. Sani, ti si vzel tablete, ja. Let's go. Stari, nisem mogel do polovice igrišča. To je bil, ma kje, ni šanse. Bam, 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 gremo. Nisem mogel koša dati. Ne, nisem videl koša, človek bolj, a veš. Tako da, najtežji nasprotnik, by far, Andrea Meneghin, na treningu, a veš. Kjer podatek za konc podcast? The best, s tem smo zakucali. Ja, smo. Ej, Sani, ful hvala še enkrat. Ja, hvala. Se vidimo. Ajde, čau. Čau. Stari, jaz sem švicu, skoraj sem jokal, mes... jaz sem tudi soznačil, euforičen sem bil. Stari, ne, jaz vem, da mi glas mi zatrese tako brasica, ker me vse, veš, tisto nazaj me... Jaz sem tle dvignul roko, ker si ti razlagal, in sem jim šist... Ja, to sem videl, ja, da se ruči.